Spoštovani gostje, spoštovane udeleženke, spoštovani udeleženci, dovolite mi, da vas kot prodekanja za znanstveno raziskovalno delo in doktorski študij na Filozofski fakulteti pozdravim na današnjem dogodku, na enem od preddogodkov v sklopu projekta Evropske noči raziskovalcev, Humanistika, to si ti, ki ga koordinira in vodi naša fakulteta, vanj pa je vključenih še 11 drugih članic Univerze v Ljubljani. Letošnjemu projektu Humanistika, to si ti, smo dodali dve temeljni vsebini, ki se kot rdeča nit vlečeta skozi naše preddogodke, pa tudi na glavnem dogodku, ki bo potekal ta petek, 27. novembra, preko celega dne, bodo te vsebine močno prisotne. Projektu smo torej dodali dva podnaslova, in sicer vede o ljudeh, vede za ljudi in ženske v znanosti. Danes bo torej beseda tekla o prvih docentkah na Univerzi v Ljubljani. Vsaka pot posameznega raziskovalca in raziskovalke je unikatna, je posebna, je svojstvena. Nedvomno tudi zanimiva. Zanimiva v odgovorih na vprašanje, kaj je tisto, kar raziskovalce in raziskovalke žene v njihovih prizadevanjih, odkrivati novo in še nepoznano. Katere okoliščine so jih pripeljale na to pot in kdo so bili ljudje, ki so jim te poti odstirali, omogočali ali pa včasih tudi onemogočali. S kakšnimi izzivi so se spoprijemale prve docentke na naši Almi Mater, nam bodo torej predstavili današnji gosti okrogle mize. Ne bo pa umankala tudi beseda o tem, kaj pomeni biti raziskovalka v akademski skupnosti danes. Besedo torej predajam profesor dr. Tonetu Smoleju, ki bo vodil današnji pogovor. Hvala lepa, jaz se zahvaljujem gospe prodekani za te lepe misli. Naj vse udeležence obvestim na začetku, da se ta dogodek snema, če imate mogoče kamere prižgane, v vednost pač dogodek se snema. Dragi kolegice in kolegi, leta 1932, 25 let potem, ko je na Dunajski univerzi privatno docenturo dobila romanistka Elize Richter, je bila v ta naslov na Ljubljanski univerzi izvoljena filozofinja Alma Sodnik, ki je bila poprej dolgo asistentka. A privatna docentura je bila, kot so rekli v nemščini, titel ohne Mittel. Privatna docentura je bila nekakšno prekarstvo 30. let 20. stoletja, saj ni zagotavljala redne zaposlitve. Šele leta 1945 je Alma Sodnik postala izredna, 6 let pozneje pa prva redna profesorica in sploh prva dekanja v tedanji Jugoslaviji. Leta 1940 pa smo na Filozofski fakulteti, kjer so se nekdaj poučevale tudi naravoslovne vede, dobili prvo docentko za geologijo in to prvo docentko v tedanji Jugoslaviji. Predstavil jo bo profesor dr. Mihael Brenčič,
ki ni le odličen hidrogeolog, ampak tudi avtor odlične knjige o zgodovini slovenske geologije, ki je šla ob stoletnici Univerze v Ljubljani. Prosim. Ja, najlepša hvala. Kot me je profesor Smole že predstavil, sem seveda po svoji osnovni profesiji naravoslovec, geolog, pa tudi z nekaj malega zanimanja za zgodovino znanosti in ne samo za zgodovino znanosti, še posebej za svojo stroko. No, moja naloga je danes, da vam nekako predstavim življenje in delo Ljudmile Dolar Mantovani, ki je bila pravzaprav zelo pomembna in markantna osebnost. Samo to bi preveril, če mojo predstavitev vidite, kot celostranski slajd. Ne? Ok, hvala lepa. No, tako, moje predavanje današnje sem nekako naslovil popotovanje po kontinentih od kamnin do betonov. Ljudmila Dolar Mantovani, življenje in delo. Če pogledamo najprej vlogo in njen pomen. Bila je prva diplomantka in doktorica geologije na Univerzi v Ljubljani. Bila je tudi prva docentka z področja geologije na Univerzi v Ljubljani, pa ne samo to, bila je prva visokošolska učiteljica z področja naravoslovja, pa tudi ved, ki jim nekako rečemo montanistične vede. Sem sodi geologija, meteorologija in rudarstvo. Potem tisto, kar je morda prav tako zelo pomembno, ne samo v tem smislu, da je orala ledino, bila je izredno pomembna strokovnjakinja za področje petrologije. Petrologija je to preprosto povedano veda, ki se ukvarja z razvojem in nastankom kamnin v najširšem pomenu besede. Bila je velika strokovnjakinja... A moj bog pri Brenčiča pogledati. Bila je velika strokovnjakinja za mikroskopijo kamnin, znotraj tega za eno posebno metodo, ki se je imenovala Fjodorova metoda. Te metode se danes sicer ne uporablja več, je pa bila ena ključnih metod v preteklosti za analizo kamnin. Ukvarjala se je veliko z tako zvano rudno mikroskopijo, se pravi z mikroskopijo rud. Tisto, kar je pa najbolj pomembno, na višku svoje znanstvene kariere, je bila verjetno ena največjih strokovnjakinj za mineralogijo betonov na svetu. Za seboj je pustila številne objave in to v revijah, ki še danes veljajo za izredno prestižne revije. Včasih se geologi malo norčujemo. Če si objavil en članek v taki reviji, si dosegel vse. Skratka, ima celo vrsto res pomembnih objav, ki so še danes aktualne. In druga zadeva, napisala je enega prvih učbenikov o mineralogiji betonov v svetovnem merilu, in ta učbenik je bil med drugim preveden tudi v japonščino. No, če pogledamo nekoliko bolj podrobno njeno biografijo. Rojena je bila v Celju leta 1906 in sicer materi, ki je bila po narodnosti Čehinja, Martini Hora, in očetu Antonu Dolarju, klasičnemu filologu in publicistu, ki je bil najprej gimnazijski profesor v Mariboru, potem v Celju in nakar ponovno v Mariboru. In v družini so bili štirje otroci, tri sestre in najmlajši brat Jaro. Morda je to zanimivo, njen brat Jaro je bil Jaro Dolar, znan in pomemben direktor Narodne univerzitetne knjižnice in avtor številnih pomembnih knjig. No, Ljudmila Dolarjeva je končala klasično gimnazijo v Mariboru, nato pa se je leta 1925 upisala na filozofsko fakulteto. In sicer pri profesorju Salopku je ki je bil nažalost v Ljubljani relativno kratek čas, je poslušala geologijo in paleontologijo, potem pa pri profesor Kinterlechnerju je poslušala, kaj se pa zdaj zgodilo, je pa poslušala, oprostite, nekaj se je zgodilo z mojo predstavitvijo. Se opravičujemo, ni bilo videti na naših ekranih deljenje oziroma premikanje, pa smo zdaj poskrbeli. Hvala. Škoda, mi ste tega prej povedali. Čekajte, kje sem? Ja, pa zdaj pa jaz ne moram sam... Vse je v redu. Ok, velja. Skratka, pri profesor Hinterlechnerju
je poslušala mineralogijo in petrologijo in pa hkrati je poslušala tudi nekaj predmetov z področja anorganske kemije in fizike. No, in leta 1929, tudi to je zanimivo, je bila pravzaprav prva geologinja, ki je sploh diplomirala na Ljubljanski univerzi kot geologinja. Namreč pred tem so študentje poslušali v glavnem geologijo kot dodaten predmet. No, leta 1930 do 1932 je postala učiteljica pripravnica na realni gimnaziji v Ljubljani. Leta 1930 se je poročila z Jožefom Mantuanijem, ki je bil sin pomembnega profesorja na filozofski fakulteti. In potem leta 1932 je dobila kot gimnazijska učiteljica v Peči, to je na današnjem Kosovu, mesto. Vendar ne vemo čisto dobro, zakaj to mesto je pravzaprav zelo hitro izgubila iz neznanega razloga, oziroma razlog ni točno definiran, verjetno pa je bila zadeva nekak verjetno povezana z prepričanjem, političnim prepričanjem verjetno njenega očeta. No, ko se vrne v Slovenijo, je začela sprva volontirati pri profesor Hinterlehnerju, ki je leta 1932 umrl, to pa pri profesorju Nikitinu, ki je bil v bistvu ruski emigrant, znan je bil pa potem, da je bil zelo velik strokovnjak za to metodo Fjodorova, ker je bil njegov učenc in takrat je bila ljubljanska mineralogija oziroma petrologija pomemben, lahko rečem, evropski center, kajti takrat so hodili številni pomembni znanstveniki v Ljubljano, se učiti to metodo. Skratka, cela vrsta pomembnih raziskovalcev geologije je takrat bila v Ljubljani. Vprašanje, strnjeni teden je to. In očitno je takrat Ljudmila Novak, Dolar, pardon, Mantuani, se je povezala z njim zelo tesno in on je bil nekak njen mentor, ki je pravzaprav pomagal, da je pravzaprav napredovala v stroki in tudi kasneje v poziciji na univerzi. Leta 1935 je doktorirala iz petrologije in sicer na območju Pohorskega masiva. Morda veste, tam so magmatske in metamorfne kamnine, zanimivi pojavi, ki jih je ona zelo natančno obdelala. Že takoj po koncu doktorata je zaprosila za mesto privatne docentinje, vendar se je ta postopek izredno dolgo vlekel, več kot dve leti, in po podatki, ki so na razpolago, je dobila naziv privatne docentke leta 1937. Leta 1941 pa se je rodi sin edinec. Tisto, kar je zanimivo, mož in žena sta kar nekaj časa živela ločeno. No, po doktoratu leta 1935, kot eno je zaprosila za naziv privatne docentke in po tem, ko zaprosi za naziv privatne docentke, to je zelo zanimivo, je zaprosila za ta Turnerjevo štipendijo. Filozofi verjetno veste, da je bila to v bistvu neka finančna ustanova, ki je pomagala doktorantom filozofije, se pravi filozofske fakultete, da so nabirali oziroma so se dodatno izpopolnjevali po Evropi. No, tisto, kar je zanimivo, Ljudmila Dolarjeva je dvakrat zaprosila za to štipendijo. Leta 35 je bila zavrnjena brez razloga, leta 36 pa je fakultetni svet filozofske fakultete tolmačil, da je ta štipendija namenjena samo moškim in da te štipendije Ljudmila Dolar Mantuani ne more dobiti zaradi tega, ker je ženska. Čeprav je tukaj nekoliko paradoksalno to, da je pred tem že dobila to isto štipendijo profesorica Sodnikova. No, leta 1937 je vendarle dobila naziv privatne docentke in tukaj se, ko to dobi, se je zgodil en zelo nenavaden in za današnje razmere zelo čuden incident. Namreč profesor Nikitin je želel del svojih predavanj odstopiti Ljudmili Dolarjevi. Namreč profesor Nikitin je bil v tistem času za predavanj izredno obremenjen. Ko to danes gledamo, se pravzaprav sploh čudimo, da je lahko toliko predaval, kot je predaval in je že iz tega razloga zato, da bi se razbremenil, želel ta predavanja dodeliti Ljudmili Dolarjevi. In takrat se je zgodil en incident, da je Zveza strokovnih klubov tehniške fakultete formalno gledano protestirala proti temu, da bi Nikitin komorkoli odstopil del svojih predavanj brez kakršnega koli razpisa. V bistvu pa, ko gledamo in analiziramo te dokumente, lahko ugotovimo, da je pravzaprav to bil nek
direkten napad na Ljudmilo Dolarjevo Mantovanjevo, ker je pač nekako ta srednja ni želela tega, da bi jim predavala oziroma da bi jih učila ženska. No, in naslednja zadeva, ki je z današnjega vidika zelo frapantna, je ta, da če pogledamo, kdaj je ona začela volontirati in kdaj je postala privatna docentka, vidimo, da je kar 5 let volontirala. In leta 1937, ko postane privatna docentka, dobi prve honorarje za svoje delo, pa še to je zanimivo, da je v bistvu profesor Nikitin odstopi na domestilo za plačilo iz svojega vira. Pričemer je treba vedeti, da je profesor Nikitin v tistem času boril zelo hude bitke, da je tudi on sploh dobil plačano, ker so mu kot profesorju, ki je bil relativno star, čeprav to je tudi nek čudni zgovor bil, in pa predvsem zaradi tega, ker je bil Rus, neprestano nagajen. Skratka, tu vidimo zelo eno tako paradoksalno situacijo. No, in kako bi rekel, stvari se nekako za njo pozitivno razvijajo šele leta 1940, ko končno zasede prazno stolico za mineralogijo in petrologijo, ki je bila prosta na filozofski fakulteti že od same ustanovitve univerze v Ljubljani. Namreč ta stolica za mineralogijo in petrologijo je bila ustanovljena na samem začetku univerze, pa je bila prazna vse do leta 1940 in za njo je bila to v bistvu prva prava redna zaposlitev. Na to je leta 1943 ponovno imenovana za redno nastavljeno docentko v okviru pač takratne okupacijske oblasti, vendar takrat predavanja bolj ali manj ne potekajo, poteka samo neko, recimo temu raziskovalno ali pa seminarsko delo. No, naslednja zadeva, ki je pa zelo zanimiva, je pa to, da pravzaprav leta 1945 emigrira. Tik pred koncem vojne zaprosi za bolniški dopust in ta bolniški dopust je očitno bil izgovor za to, da je lahko za svojo družino odšla v Trst. V Trstu ostane do leta 1947, potem pa moram priznati, da ne poznam najbolje biografije potem, ko odide iz Slovenije in ne vem čisto točno, kako in na kakšen način je šla z Trsta, ampak leta 1949 se znajde v Kanadi, kjer začne ponovno svojim znanstveno-raziskovalnim delom. In do leta 1971 večino časa dela za družbo, ki se imenuje Hydroelectric Power Commission of Ontario. To se mogoče sliši čudno, ampak to je bila organizacija, ki je skrbela za gradnjo hidroelektrarn v Kanadi in je imela zelo močno raziskovalno enoto, predvsem zaradi tega, ker so bili številni problemi v povezavi z gradnjo elektrarn. No, Ljudmila se je leta 1971 upokojila, vendar je v bistvu odprla neko svoje konzultantsko podjetje in je v okviru tega konzultantskega podjetja sodelovala tudi z Geološkim zavodom Kanade in pravzaprav je bila strokovno in znanstveno aktivna tako rekoč do svoje smrti, ko je leta 1988 v Torontu avgusta umrla za posledicami raka. No, in ta njena kanadska pot je nažalost v Sloveniji relativno slabo znana, vendar je to pravzaprav nek višek njene kariere. Ona v Kanadi na področju znanosti in stroke polno zaživi. Postane vodja zelo dobrega petrološkega laboratorija in dela na velikih infrastrukturnih projektih. To se morda sliši za znanstvenika malo nenavadno, ampak za nas geologe je to zelo pomembno, zaradi tega, ker pridemo v stik za pravo materijo, če se lahko tako izrazimo, v bistvu s kamninami, z problemi v okolju. In je delala na velikih hidroelektrarnah, najprej je začela na reki Svetega Lovrenca in na številnih drugih, potem pa je v bistvu delala tudi na jedrskih elektrarnah, to se pravi predvsem na problematiki betonov za jedrske elektrarne. Kot verjetno veste, elektrarne jedrskega tipa morajo biti zelo, zelo zanesljivo zgrejene. No, ampak tisto, kar je zanimivo, pričevanja, ki jih imam na razpolago, kažejo, da ni delala samo v Kanadi, ampak je sodelovala po celem svetu. Pravzaprav je delovala kot konzultantka po celem svetu, delovala je tudi za nekatere mednarodne organizacije, imela je zelo veliko stikov z ameriškimi ustanovami in sodelovala je pri vzpostavljanju standardov, torej standardov, kako in na kakšen način testirati zlasti betone. Se pravi, bila je in še zmeri velja za avtorico nekaterih standardov v okviru ameriške organizacije za standardizacijo, sodelovala je z ameriško
agencijo za avtoceste, ki je prav tako pomemben standardizacijski organ, in še bi lahko naštevali. Sodelovala je tudi s številnimi univerzami in raziskovalnimi inštituti po celem svetu. Sodelovala je tudi z univerzami v nekdanji Jugoslaviji, v Beogradu in Zagrebu, vendar nikoli, odkar je odšla leta 1945 z Univerzo v Ljubljani. Z Univerzo v Ljubljani po svojem odhodu leta 1945 nima nobenih stikov več. Skratka, če povzamem, kar se tiče njene dediščine, nedvomno gre za izjemno znanstveno in strokovno kariero, vendar so v Sloveniji, v zlasti v poznavanju njene biografije v Kanadi, zelo velike luknje. Pravzaprav ne vemo veliko. Jaz sem tekom pisanja svoje knjige vložil kar nekaj naporov, da bi prišel do kakšnih dodatnih podatkov, pa žal ne veliko. Šele v zadnjem času se malo bolj odpira, da bo mogoče še tudi na tem področju karkoli zvedel. Tisto, kar je frapantno in nenavadno, je to, da do 90-ih let za slovensko geološko stroko, torej mineralogijo in petrologijo, tako rekoč ni obstajala. Zakaj je temu tako, ne vemo najbolje. Zelo nenavadno, namreč prišel sem do ene zelo zanimive zgodbe. Očitno je med vojno imela neke težave z okupacijsko oblastjo. S tem v zvezi je povezana ena zelo zanimiva anekdota, ki pravi, da po drugi svetovni vojni ni hotela in ni uporabljala nobenega nemškega inštrumenta več. Ker se je ta, ko bi rekel, okupacija preprosto povedano tako zelo zamerila, da je enostavno to izbrisala. In vse, kar vejo povedati njeni nekdani sodelavci, je to, da je v bistvu ves čas poudarjala samo to, kako grozno je bilo med drugo svetovno vojno. In tisto, kar je iz podatkov, ki so na razpolago, pomembno in zanimivo je to, da je bila izrazito nepolitična osebnost. Nikjer ne najdemo kakršnekoli njene opredelitve, kakorkoli do kakršnekoli političnih situacije. Njen brat Jaro je ohranil pričevanje o tem, kako si je povojna oblast zelo, zelo prizadevala, da bi se vrnila v Slovenijo. Celo jugoslovanska diplomatska mreža je bila zadolžena za to, da jo prepriča, da se vrne, ker takrat, kot veste, je potekala zelo intenzivna obnova in so ti strokovnjaki bili potrebni, vendar ni in ni želela pristati na to. Zanimivo je tudi to, da je hodila v Slovenijo na obiske, v 80-ih letih je bila v Sloveniji nekajkrat na obisku, vendar nikoli na univerzi v Ljubljani, ker je zelo šokantno, glede na to, da je bila res velik strokovnjak za področje petrologije in bi v marsičem lahko vplivala na razvoj geologije v Sloveniji. Tisto, kar je pri Ljudmili Dolar Mantovani pomembno, je tudi to, ne, da je v pred drugo svetovno vojno delovala izrazito moškem poklicu. Tako rekoč v geologiji in tudi v ostalih montanističnih vedah, prosim, v montanističnih vedah tako rekoč žensk sploh ni bilo. Ne, in z tega iz leta 37 vidite, kakšen je bil odpor proti temu, da bi sodelovala v pedagoškem procesu kot ženska. Za Ljudmilo je bilo znano, da je bila izredno vztrajna, natančna, trmasta, tudi pikolovska in pri tem tudi izredno, izredno brezkompromisna včasih. Pred časom sem imel priliko srečati nekoga, ki je z njo delal v Kanadi na področju jedrskih elektrarn. In ko sem se pogovarjala, odkot prihajam, in ko sem mu povedal, da prihajam iz Ljubljane, je rekel, če slučajno poznam oziroma vem, kdo je bila Ljudmila Dolar Mantovani, in ko sem mu povedal, da vem, je rekel, je kar žvižgat začel, je rekel to, pa je bila gospa, ki je bila neskončno, neskončno natančna. Ne? Tako da v bistvu ravno ta njena trma in vztrajnost je očitno omogočila, da je v tistih težkih časih pred drugo svetovno vojno pravzaprav sploh uspela kot znanstvenica, kot pedagoginja in seveda tudi, da potem, da se je lahko v pač svetu prebila na tak način, kakršna je pač uspela. In sicer naslednja stvar, ki bi jo želel poudariti, ne, prav gotovo moramo narediti še nekaj naporov v tej smeri, da bi bolje spoznali njeno življenje in delo, pa ne, tisto, kar bi bilo po mojem mnenju zelo, zelo pomembno, da bi dali neko
pomembno mesto, tako v naši stroki, torej geološki stroki, kot seveda tudi v sklopu Univerze v Ljubljani, kajti vendarle je bila ena treh prvih docentk na Univerzi v Ljubljani sploh. Toliko, kar se tiče moje predstavitve. Za konec še malo samo reklame, je že bilo omenjeno, če želite malo več in bolj podrobno zvedeti o njenem življenjepisu, najdete to v tej knjigi, ki je išla na začetku letošnjega leta. Hvala lepa. Hvala lepa, temu se pridružujem. Sem prebral to knjigo in je zelo zanimiva, čeprav seveda sem jo bral bolj kot humanist, ne, in se na geologijo pač ne moram spoznati. Prosil bi vse udeležence, če izklopite mikrofone, ker se občasno slišijo tudi neki glasovi, se v glavnem so glasovi pohvala. Ne. Jaz bi sam to dodal, da je to izredno moteče za predavatelje, tako da res, res prosim, mene je to nekajkrat zelo prekinalo, nisem vedel, zakaj gre, tako da res svetujem, da izklopite mikrofone. Nikdar v življenju si kot ženska nisem mogla predstavljati, da bi lahko prišla na univerzo. Tako je zapisala Marja Borštnik, ki je leta 1948 postala stalna docentka, kot se je seveda takrat reklo, se pravi, ne več privatna docentka. In takrat je bila seveda šele druga predavateljica na filozofski fakulteti, kot smo slišali, Ljudmilo Mantovani smo leta 1945 izgubili. Število docentk se je povečalo na filozofski fakulteti šele v 60-ih letih in potem v 80-ih letih. No, pred nami, Ema bo zdaj delila z nami neko preglednico. No, pred nami je preglednica prvih 21 docentk na posameznih področjih filozofske fakultete, ki verjetno še ni popolna, še zbiramo te podatke. No, zanimivo je, da je več kot polovica docentk pripadala tako imenovanim filološkim vedam, se pravi literaturi in jezikoslovju. Tri docentke, pedagogiki in psihologiji, tri pa tako imenovanim historičnim strokam. Ko govorimo o damah, se sicer ne spodobi, da bi omenjali leta, a moramo vendarle omeniti, da so bile ob izvolitvi v povprečju stare skoraj 40 let. Toliko torej o tem. Prvo docentko smo v 60-ih letih na filozofski fakulteti dobili z področja pedagogike. In prvo docentko bo predstavila profesorica doktorica Andreja Hočevar, ena od njenih naslednic z oddelka za pedagogiko in andragogiko. Hvala za besedo. Najprej lep pozdrav vsem. Me zelo veseli, da smo tako v velikem številu to zbrani. Mene je doletela naloga, častna naloga pravzaprav, da predstavim dr. Milico Bergant. Pravzaprav njena prva naslednica je dr. Mojca Kovač-Šembrt, ki se danes tega ne more srečanja udeležiti, ker ima v tem hipu predavanja in mi vsi vemo, ne, da imajo predavanja, delajo študenti prednost pred drugimi stvarmi, ki bi jih morda, ne, oziroma z veseljem tudi opravljali, ampak s kolegico so skupaj predstavili to predstavitev. Ona je pravzaprav imela tudi več stika osebno z njo kot jaz, ki pa sem vendar bila, ne, tudi njena študentka in priznam, da sem pri njej dobila samo oceno 9, ne ocene 10, kljub temu, ne, da zdaj pokrivam eno od področji, s katerimi se je ona ukvarjala, ker hočem s tem povedati, je to, da je bila izredno natančna, precizna in zahtevna profesorica, ampak nikoli krivična do študentk in študentov. Zdaj, pravzaprav se s predstavitvijo dr. Milice Bergant selimo na neko drugo področje, ne, že smo bili prej na področju naravoslovja, zdaj vstopamo na področje humanistike in družboslovja in naša kolegica, ki je žal pa seveda ni več z nami, ne, kot vidite, je bila tretja docentka po vrstnem redu imenovan na filozofski fakulteti v Ljubljani. Docentka je postala leta 1960, rojena pa je bila v času pred prvo svetovno vojno, seveda leta 1924. Umrla je leta 2004.
13. to obdobje je blizu povprečja, ki ga traja, to obdobje trajanja, da je dobila naziv oziroma tudi redno delovno mesto docentke, je trajalo tja do leta 1960, se pravi, stara je bila 36 let, ko je postala docentka, a pri tem je treba povedati, da je tudi gimnazijo končala z zamikom 2-3 let, zato ker pač preprosto je bil vojni čas in v vojnem času pač šola ni potekala na ta, na ta način. Tako da vendarle, ne, morda za tisto obdobje je vendarle bila relativno, ne, še mlada, ko je ta naziv docentke, pridobila. Potem kasneje, 6 let kasneje, postala izredna profesorica, se pravi leta 1966 in potem redna profesorica leta 1975. Ona se je upokojila leta 1993, 6 let kasneje pa je dobila naziv zaslužne profesorice. Zdaj, pri njeni življenjski poti, jaz bom govorila predvsem o znanstveni, strokovni poti, manj osebni, zato ker pravzaprav ta tudi, mislim, da nikjer ni bila zabeležena, ampak kolega Brenčič je vendarle, je vendarle dal neko idejo. Ne? Mislim, da bi marsikomu na ta način, a ne, bilo potrebno napisati biografije, tudi te osebne plati življenja, ki se tesno seveda prepletajo s strokovnimi. No, ker zadeva dr. Milico Berganti, je ona postala asistentka na oddelku, kot ste slišali, za pedagogiko. Sedaj je to oddelek za pedagogiko in andragogiko na Filozofski fakulteti v Ljubljani. Eden prvih oddelkov, a ne, oziroma, ko se je ustanovila Univerza v Ljubljani, je s tem bila, ob, recimo, oddelku za filozofijo, če smem tako reči, tudi oddelek za pedagogiko. Skratka, delovala je, ko je postala asistentka na oddelku, je delovala, to je leta 1950, je delovala z dvema profesorjama in eno profesorico. Od tega je eden izmed profesorjev, dr. Šmic, še šele 4 leta za dr. Bergant, redno zaposlil na, na filozofski fakulteti. Kolegica dr. Marica Dekleva je pa delala kot honorarna delavka, profesorica v 50-ih letih na tem oddelku. Redno je bil pa zaposlen profesor dr. Stanko Gogala. Ker želim povedati, ne, s temi imeni je, da je že v 50-ih letih, če bi govorili današnji jezik, oddelek za pedagogiko bil uravnotežen. Skratka, tu kljub, ne, tu ne moramo trditi, da, da, da bi v tem smislu bile ženske zapostavljene, da se jih ni zaposlovalo. Jaz ne vem, morda je seveda temu pripisati tako stroki, razmislekom stroke kot take in seveda tudi temu, da je šolstvo, da so v šolstvu, ne, tudi v tedanjem obdobju na delovnih mestih učiteljic, predvladovale učiteljice, jih je bilo že takrat več kot, kot, kot učiteljev. Na našem oddelku so se potem kolegice zaposlovale še v 70-ih, 80-ih letih in seveda vse do zdaj. Naj omenim samo recimo zaslužno profesorico dr. Ano Kranc, pa zaslužno profesorico dr. Barico Marentič Požarnik, ki, ki jo verjetno večinoma vsi poznate, ampak danes na oddelku pa imamo recimo 4 zaposlene, redno zaposlene asistentke, 2 mladi raziskovalki, pa 6 visokošolskih učiteljev in kar 14 visokošolskih učiteljic. In sem pravzaprav prepričana, da je tudi dr. Milica Bergant s svojim delom prispevala k temu, pripomogla k temu, da so se na oddelku zaposlovale številne kolegice. Ja, seveda, v zanosu govora me je zaneslo in sem pozabila, se upravičujem, dati njeno predstavitev takole. Jaz upam, da bo to delovalo, da kolegico dr. Milico Bergant vsi vidite. To je njena podoba tam verjetno iz 70-ih,
morda 80-ih let. Pa bi vam rada zdaj pokazala še tole, to drsnico vidite na sredini, a ne, na njeni levi je profesor dr. Stanko Bogala in na desni profesor dr. Vlado Šmit. Skratka, kolega, s katerim je začela pravzaprav svojo službeno oziroma znanstveno raziskovalno pot na fakulteti. Kar zadeva, ne, če nadaljujem to obravnavo, k tem, ko sem rekla, ne, da je prispevala verjetno najbolj k temu, ne, da so se na oddelku tudi v kasnejših letih zaposlovale kolegice, bi morala tu, a ne zraven dodati, da se sama, ki sem študirala tam druga polovica 80-ih na filozofski fakulteti, pa potem še nekaj tudi kasneje. Ne spomnim niti enega primera iz njenih predavanj ali pa predavanj tedanjih mojih drugih ostalih profesorjev ali profesoric, niti recimo iz izpitov, se ne spomnim dogodkov, ki bi sporočali, da imajo na tem oddelku kolegice oziroma ženske študentke in tudi profesorice kakršnekoli težave zaradi tega, samo zaradi tega, a ne, ker so ženskega spola. Skratka, ni bil sporočil, da so ženske deprivirane. In v tem duhu so nas takrat vzgajali tudi kot, a ne, še bodoče pedagoginje. In si upam trditi tudi po pogovoru z različnimi kolegicami in kolegi iz oddelka, da pri nas, a ne, na tem oddelku ne poznamo pravzaprav težav, zapletov zaradi tega, katerega spola je katera od oseb, in da bi bil kdorkoli depriviran zaradi tega, ker pripada pač neki družbeni skupini. Bi pa seveda zdaj, če se na nek način malce pošalimo, ne, moški kolegi, glede na našo sestavo, bi morali biti tisti, a ne, ki bi povedali, ali je to, kar govorim, pravzaprav relevantno v tem času tudi za njih, ker so se pač razmerja malo spremenila. Ampak kakorkoli, temu, kar govorim, pritrjuje akademska uspešnost dr. Milice Bergant. Njeno znanstveno raziskovalno delo je zaznamoval tudi študij v tujini. Veliko je bilo za njo strokovnih usposabljanj in to že od leta 1950 dalje, ko se je, ne, tistega leta tudi zaposlila na filozofski fakulteti. To, da je študirala v tedanjem obdobju v tujini, je seveda zanimivo in pomembno tudi zato, a ne, ker je to obdobje, ko odhodi v tujino niso bili nekaj vsakodnevnega, nekaj normalnega, no, tudi danes, a ne, seveda ni več normalno oditi v tujino, ampak to je druga zgodba. Skratka, njeno delo, celotno znanstveno raziskovalno delo je zaznamoval ta študij v tujini in v tujino, ne, takrat obstoječi železni zavesi, bi seveda zelo težko odšla, če ne bi imela podpore kolegov, ki jih še vedno lahko vidi, obeh kolegov, ki jih lahko vidite tu na drsnici. Ona je skratka leta 1950 odšla najprej na inštitut UNESCO v Hamburgu in to je odprlo vrata, oziroma ta institucija je odprla vrata na daljša, ne kratka, strokovna usposabljanja tudi še potem v Zagrebu, Londonu, Parizu, vse tja do leta 1963. Zakaj toliko govorim, se mi zdi pomembno omenjati študij v tujini. Tudi zaradi tega, ne, ker je bila ženska in za žensko, verjetno kot žensko, mislim, da je bilo takrat tudi že mati bilo težje oditi v tujino in težko pa sploh zaradi obstoječih družbenih razmer. Ampak omenjam pa predvsem zato, ker so ti njeni odhodi v tujino bistveno prispevali k njenemu razvoju na poti znanosti in raziskovanja. Ona se je v tujini srečala z različnimi najnovejšimi idejami, s tokovi
znotraj pedagogike in sociologije, ker za njo sta bili pomembni obidve ti dve področji. In ona je posledično v študijski program, in temu sledimo še danes, vnesla nekega duha, upam, da sledimo še danes, ki je presegal tedanjo pedagoško misel. Na njeno pobudo recimo je bil na oddelku, sprejet, so ga uveden predmet pedagoška sociologija. Obenem je ona se ukvarjala še z drugim strokovnim izzivom, predšolska pedagogika in družinska vzgoja. Tako da je njeno področje raziskovanja seveda bilo pozadevno precej široko, ampak pomembno pa še najbolj to, da je obe področje, oziroma vse, s čimer se je ukvarjala, gledala oziroma precipirala, analizirala in vključevala v njih tudi psihološke, antropološke, filozofske, socialno-antropološke vidike obravnave problematike vzgoje res v najširšem pomenu besede. Skratka, presegala je doktrinarne interpretacije, ki so bile pač v tistem časovnem obdobju uveljavljene na področju pedagogike in sami vemo, ne, da to pogosto, vemo tudi iz drugih primerov, da pogosto to ni ravno najlažja naloga. Ona je gradila, kar je bilo za tisti čas zelo nenavadno, na družini kot nekem prostoru zasebnosti, ki jih pač tako imenovani programerji ljudskih duš ne morajo obvladati. In v tem smislu je bila seveda izjemno subverzivna, ker v tedanjem obdobju je vendarle politika, če smem tako reči, ne strmela k temu, da bi družino popolnoma nadzirala in odzela tisto zasebnost, in jo prepoznavala sem kot pomemben element družbenega razvoja. Milica Berganta ne pa vnese popolnoma drugačno interpretacijo in pojmovanje družine. Skratka, nasprotovala je tedaj prevladujočim, uveljavljenim družbenim razmislekom. In kar je pomembno, je to, da je v študij pedagogike vnesla socialno-kritični diskurs, ker je pedagogika definitivno v tistem obdobju bila izrazito humanistično naravnana. Seveda se ni odrekla humanistični naravnanosti, ampak je združevala tako humanistično naravnanost kot socialno kritiko družbenih razmerij in pri tem bila praviloma, tako kot njena predhodnica, izjemno dosledna in v tem smislu tudi subverzivna. Brezkompromisno je kritizirala takrat prevladujoče koncepte nekega etatističnega enodimenzionalnega pogleda na človeka. Ona je bila kritična do reform šolstva na področju tedanje Slovenije. Spomnite se vse tisti neke srednje generacije oziroma malo starejši srednjega usmerjenega izobraževanja oziroma usmerjenega izobraževanja idej povezanih s tem. Tudi do tega koncepta je bila izjemno kritična, pa do tega, kar je na nek način aktualno še danes, do storilnostne naravnanosti osnovne šole. Obenem pa je bila izjemno kritična do vlog, ki jih v družbi prevladujoče zasedajo moški in ženske. Kritična je bila tudi do populacijske politike v tedanji državi in seveda bi še lahko naštevala.
Ampak morda bi tu poudarila, ne, oziroma na nek način skušala tudi zaključiti, ne, da je bila njena pedagoška misel izjemno pomembna za pedagogiko v celotnem obdobju po drugi svetovni vojni in aktualna je seveda še danes. Predvsem ne pomembno njeno delo zaradi tega, ker je uvedla v pedagogiko družbeno-kritično noto, kar kot rečeno, a ne, je bilo prej izjema kot pravilo v časih, ko je ona začela delovati tudi še kar nekaj desetletji, ko je že delovala. Zdaj, kar zadeva, ne, sem se tudi danes bolj usmerila, tako smo nekako tudi razumeli, a ne, to okroglo mizo, v njeno pojmovanje enakosti med spoloma oziroma žensk na univerzi. Mislim, da je zelo zgovoren citat, ki vam ga bom zdaj prebrala. Citat, ki govori o tem, o te, ne, ki zadeva enakost med spoloma. Takole je zapisala. Mnoga gibanja za enakopravnost žensk spregledujejo dejstvo, da sta vlogi moškega in ženske v družbi med seboj komplementarno povezani. Če se premakne ena, mora slediti druga socialna vloga. Ta gibanja, ki se za vso silo usmerjala le k osvoboditvi žensk in k spreminjanju vlog in lastnosti žensk, spregledujejo, da bi tem morala slediti tudi sprememba na moški strani, torej emancipacija moških. Vidite, ne, že po samem citatu nek drug pogled poudarjala je, a ne, da ni ene same formule, ki bi odgovorila na vprašanje, kako naj se emancipirajo moški in ženske, ampak s svojim delom in življenjem, predvsem tudi življenjem zasebnim, a ne, je to emancipacijo živela. Precejšnji del življenja v krogu kolegic in kolegov. Tu vidite fotografijo, ki je malce starejšega izvora in je ni bilo možno obdelati na bolj natančen način, ampak vendarle tu, a ne, vidite kolegico obkroženo s kolegi in kolegicami. Ne bomo šteli, koliko je koga, a ne, ampak dobro, da vam prihranim trud, polovica, ne, to je pač oddelek za pedagogiko v nekem obdobju. Profesori, ki so pravzaprav tudi mene poučevali in so danes vsi pravzaprav že upokojeni. Kaj zdaj morda za konec, vam dam še tole prosojnico, njen pronicljiv, zelo zgovoren pogled med dvema kolegoma, mlajšim dr. Košuhom, ki je zdaj tudi že v penziji, mislim, ne v penziji, skratka upokojen, in pa med profesor Schmidtom. Zakaj sem izbrala to fotografijo, ker kaže, a ne, ob tem malce morda dvoumnem pogledu, pa vendarle tudi zadovoljstvo v nekem okviru delovnih kolegov. Skratka, kaže, ne, tudi ta fotografija, kar sem želela povedati za konec, da je bila prodorna, samo svojo osebnost, ampak hkrati je pa delovala v nekem kolektivu, kolegijalnem okolju, ki je pri njenem delu ni omejevalo za razliko, ne, od njenih predhodnic, pa tudi marsikatere njene naslednice na kakšni od fakultet, tako naši od kakšnih drugih. In skratka, njeno sporočilo, ne, ki ga je delila študentkami in študenti in se ohranja še danes, a ne, je pravzaprav bilo, a ne, da se ne razlikujemo kot zaradi tega, ker smo moški ali ženski, ampak se razlikujemo potem, samo potem, kako vsak od nas, ne glede na spol, pristopa, deluje v življenju in na področju, ki smo mu pač strokovno predani. Toliko sem želela povedati o naši kolegici. Hvala. Ja, najlepša hvala kolegici Andreji Hočevar. Breda Pogorelec,
je bila sinonim za predmet slovenski jezik stilistiko. O njej bo spregovorila Mojca Smolej, njena zadnja mlada raziskovalka in sourednica njenih zbranih del. Aha, pardon, mislim, da sem imela ugasnjen zvočnik, ne? Skratka, grem še enkrat nazaj, samo trenutek, zdaj ne morem premikati prosojnic. Če lahko date nazaj, prosim, jaz ne zmorem, ker... Takole, upam, da bo zdaj šlo. Enostavno vidim, da ne gre. Mi lahko nekdo pomaga. Se pravi takole, pa bom še enkrat poskusila. Se zdaj vidi? Ja, dobro. Se pravi, tole je fotografija ena zadnjih profesorice Pogorelec, kot se jo večinoma spominjamo, njeni študentje. Naslednja fotografija, najbrž jo prepoznate, mislim, ne fotografije, pač pa kraj, je iz stopnišča filozofske fakultete. Tukaj le je Breda Pogorelec kot mlada asistentka, zdaj tale stebr malce kazi to fotografijo. No, naslednja fotografija, ki jo pa bom kar pustila na ekranu, pa je iz njene promocije. Namreč pogovarjamo se o prvih docentkah, o docenturah, no in tukaj je... fotografija prav iz njene promocije. Zdaj, takoj na začetku naj povem, da sem jaz morda zadnja, ki bi lahko govorila o profesorici Bredi Pogorelec. Jaz sem namreč, kot je bilo rečeno, njena zadnja mlada raziskovalka, tudi pravzaprav ena zadnjih, če ne celo zadnja, ki je upisala pri njej doktoratno, kasneje sem ga prav na njeno pobudo končala pri profesorju Stabeju, tako da je marsikdo drug, ki bi lahko povedal mnogo več in mnogo podrobneje o življenju in delu Brede Pogorelec, zakaj sem sprejela vseeno povabilo na to okroglo mizo. In sicer zato, ker jemljem pravzaprav ta dogodek kot neke vrste promocijo Brede Pogorelec in sicer ravno v teh dneh oziroma v tem letu še bo izšla njena knjiga in sicer njen doktorat, urejava ga skupaj s Kozmo Ahačičem in sicer, zakaj je to pomembno, ker gre res za revolucionarno delo, če lahko tako malce pretiravam na področju sodobnega slovenskega jezikoslovja. Poleg tega pa o tem doktoratu kroži cel kup mitov in legend in sicer ena izmed najpogostejših legend je prav ta, da je ta doktorat izgubljen. Res je, ohranjeni so, saj odkrili smo, samo tri verzije tega doktorata, enega na Sazuju, se pravi v zapuščini profesorja Bajca, enega sem jaz dobila s pomočjo profesorja Bjelčeviča iz Poljske in pa en je bil nekje pač v arhivu filozofske fakultete, vendar ker ni bil popisan, ni v seznamu, je veljalo, da tega doktorata na filozofski fakulteti sploh ni. Skratka, prišlo je do legende, da so jo zatirali, med drugim tudi zato, ker je bila ženska, da enostavno ji niso njeni mentori dovolili oddati doktorata v knjižnico, kar pa, moram reči, ko sem brskala po arhivih, tudi arhivu filozofske fakultete, univerze in tako naprej, so podatki pravzaprav rahlo drugačni. Zdaj, Breda Pogorelec, moram reči, da sem tudi vesela, da ima možnost govoriti danes o njej, ker načeloma, ne, če bi vprašali, kdo je vidna osebnost na področju jezikoslovja slovenskega, bi najbrž vsi odgovorili Jože Toporišič, kar je sicer res, vendar nič manjše vloge, če ne celo večjo, je pravzaprav imela Breda Pogorelec. Zdaj, kot sem rekla, podatki sicer kažejo, da so jo njeni profesori
moški profesori v resnici že takoj na začetku študija opazili kot izredno nadarjeno. O tem malce kasneje. Zdaj, zakaj pravzaprav lahko rečem, da podatki, arhivski, razni zapisi, njene ocene, naprimer ocena profesorja Ramovša, ne, profesorja Ramovša vsi poznamo, je imel prvo predavanje na novo ustanovljeni univerzi leta 19, pa potem profesor Bajec kot eden najvidnejših profesorjev slovenistike v, po drugi svetovni vojni, oba sta zapisala, da je bila izjemna in ravno na pobudo Ramovša se je zaposlila na filozofski fakulteti, se je zaposlila kot najprej asistentka in kasneje seveda docentka in tako naprej. Kar je pravzaprav razbrati in se mi zdi, da je lahko tudi to na nek način poduk za nas vse, če lahko malce tako preprosto rečem, ženske, ki smo, ki se ukvarjamo z znanostjo, z raziskovanjem, namreč ne glede na to, da je Breda Pogorelec vsekakor začela v izključno moškem svetu, namreč če je danes slovensko jezikoslovje, ne, če pogledamo katedro za, za slovenski jezik danes na filozofski fakulteti, boste videli, da smo večinoma ženske profesorice. Ne, tudi ravno kar prihajam iz simpozija obdobje največjega slovenističnega simpozija, od 40 predavateljev so bili izključno trije moški predavatelji, vse ostalo smo bile predavateljice oziroma bodo še. No, Breda Pogorelec vsekakor je začela v izrazito moškem svetu, slovenistika, jezikoslovje, slavistika je bila v moški domeni, vendar, zakaj pravim, da nam je lahko njeno delo, njen način delovanja vzgled, za zgled, namreč nje ni to nikoli ustavilo, kakršnakoli ovira ali karkoli bi jo lahko uveralo, je ni ustavilo. Ne, tudi meni je kot študentki in potem njeni doktorantki in tudi kasneje vedno svetovala, Mojca, pojdi vedno do konca. Ne ustavi se pri nobeni overi. Ne, če imaš nek projekt, ne komuniciraj z nižjimi, pojdi naravnost do šefa, do direktorja. Skratka, kaj želim povedati, da je bila kot osebnost izrazito neustrašna, bojevita. Zdaj spet bom preprosto rekla, šla je do konca. Bila je ves čas revolucionarna in sicer že kot najstnica. Naprimer, če pogledamo njeno gimnazijsko življenje, bila je malo pred Božičem 23. decembra 1943 v vojnem času izključena iz gimnazije. Zakaj je bila izključena? Zato, ker je imela kratek govor o kolaboraciji in so jo sošolke, ki so jo sumile simpatiziranja s komunizmom, zatožile. No, bila je izključena, ampak se pravi, že kot najstnica, a ne, se vidi, da je ni nič oviralo. Šla je do konca, je to ni potrlo, no in s pomočjo sošolke Erike Mihevc, o kateri bo za menoj govoril profesor Matej Hriberšek, je potem doma opravila vse naloge in po osvoboditvi z izpiti ujela svoj razred in potem redno dokončala gimnazijo, se upisala na fakulteto in redno študirala. Se pravi, to nam je res lahko vzpodbudo, ne? Se ni ustavila kljub različnim oviram, kljub temu, da je bila že v gimnaziji pravzaprav ovirana zaradi svojih pogledov. No, kot sem rekla, to, kar lahko razberem iz njenega arhiva, iz njene personalne mape, in se pravi iz ocen, ki so jih dajali profesori, kot sem rekla, profesor Ramovš, naprimer profesor Bajec, Breda Pogorelec, zakaj poudarjam, ko je ona študirala, prej sem rekla, da je začela pravzaprav v praktično izključno moškem svetu, je prav na pobudo profesorja Ramovša postala pomožna asistentka za fonetiko in historično slovnico in leta 51 je bila potem imenovana celo za provizorično asistentko oziroma, kot piše v njeni mapi, provizorni asistent. Tudi profesor Bajec, ko sem prebirala njegove ocene, kaj je zapisal leta 55 o mladi doktorantki Bredi Pogorelec oziroma takrat je upisala po diplomski študij, pravi, bila je med najboljšimi povojnimi Ramovševimi slušatelji. Pri njem se je temeljito seznanila z zgodovino slovenskega jezika,
Pri drugih strokovnjakih pa si je pridobila tudi osnovno znanje iz primerjalnega indoevropskega jezikoslovja in tako naprej. In kaj zapiše? Ne? Zopet stavek, ki priča o njenem bojevitem duhu, ki je ni oviral pri ničemer, oziroma jo je gnal do konca, zapiše Bajec. Tako si je lahko upala obnoviti pod Ramovševim vodstvom njegova predavanja o morfologiji slovenskega jezika. To je bil precej samozavesten poskus. Treba je priznati, da gre samo njej zasluga, če imamo danes tretji del Ramovševe historične gramatike. In leta 1955 si jo tudi Bajec izbere za asistentko. Ne, v izrazito moškem slušateljstvu izbere prav njo. In seveda potem Bajec si takoj nasvetuje, kot je napisal, takoj sem ji nasvetoval za dizertacijo sintaktično temo, torej skladensko temo. Takoj zaradi pač doktorskega študija je odšla potem leta 56 za dve leti v Krakov, na Poljsko, zopet k moškemu mentorju, profesorju Klemenševiču, ki je bil takrat res izjemno pomemben profesor. Ampak kaj želim pravzaprav poudariti o njenem študiju v tujini, se pravi, da je bila res takšna neustrašna, da je šla do konca. Šla je na primer v Prago, ne, ko je bila v Krakovu, je to ni zadovoljilo, čeprav seveda na Poljskem je takrat bila vodilna jezikoslovna veja, vodilni jezikoslovni študij, ampak želela je raziskati vse, tako da je šla samo iniciativno v Prago do profesorja Romana Jakobsona. A ne, Romana Jakobsona mislim, da poznamo vsi, se pravi, ni deloval samo na področju jezikoslovja, mu je pisala in jo je seveda profesor sprejel. Potem odšla je, ko je bila v Krakovu, tudi zopet samo iniciativno, je pisala profesorju Isačenku, tudi, a ne, še danes, eden izmed res najuglednejših profesorjev na področju jezikoslovja, je šla v Olomouc in se je sestala s profesorjem Isačenkom. Pa potem zopet je šla akademiku Havranku, a ne, to je vse razbrati iz njenih pisem, se pravi, bila je drzna, upala si je in zato so se ji vrata tudi odpirala, čeprav včasih so jih tudi priprli, zaprli, a ne, to, kar je že doživela v gimnaziji, vendar je to ni ustavilo. Zakaj zdaj pravzaprav, na začetku sem omenila, da sem pravzaprav zelo vesela, da bomo govorili o njej, da jo ima možnost predstaviti, tudi zato, da se razbije ta mit o njenem doktoratu. Namreč, zakaj je pravzaprav tudi revolucionarna? Kaj je pravzaprav doprinesla? In sicer, če pogledamo bibliografijo doktorskih dizertacij, univerze in drugih visokošolskih in znanstvenih ustanov v Ljubljani med leti 1920 in 1968, vidimo, da je bilo uspešno obranjenih z področja slovenskega jezikoslovja samo 9 nalog. Zdaj bi lahko rekli, pa dobro, ne, to je bilo pač leto 1920 oziroma tam do leta 1970, ampak da ta številka tudi v tedanjem času ni bila visoka, priča število uspešno obranjenih nalog z področja slovenske literarne zgodovine in kritike, teh je bilo kar 23. Zdaj pa dobro, ne? Okay, imeli smo vseeno 23 plus 9, kar nekaj slovenističnih, slavističnih nalog, vendar, v čem njena posebnost, kaj je pravzaprav doprinesla in še danes živi, namreč med vsemi jezikoslovnimi doktorskimi deli sta samo dve, ki obravnavata sodobni knjižni jezik. In sicer eno delo, en doktorat je od Franceta Bezlaja, torej oris slovenskega knjižnega izgovora, drugo pa je prav delo Brede Pogorelec, veznik v slovenščini. Torej, da ne bom zdaj preveč dolgo vezila, kaj je res najpomembnejši doprinos Brede Pogorelec, ki še danes živi, premik jezikoslovja z historičnega, dialektološkega, primerjalnega jezikoslovja na področje sinhronega preučevanja. Se pravi, Breda Pogorelec je stala na tem stališču, da je tudi preučevanje sodobnega slovenskega knjižnega jezika vredno preučevati oziroma, da ga je potrebno preučevati. In to je pravzaprav, ona je tista, ki je orala ledine, ki je pravzaprav kot prva premaknila
pogled slovenskega jezikoslovja z historične perspektive na sodobno perspektivo. In če danes pogledamo slovensko jezikoslovje, seveda lahko mirno rečemo, da temelji prav na tem temelju, ki ga je postavila že Breda Pogorelec. Torej, Breda Pogorelec je doktorirala leta 1963, zdaj pa zakaj pravzaprav krožijo res te legende oziroma ta legenda, da v resnici so jo zatirali, da ji niso dovolili objaviti njenega doktorata. V bistvu, kot se kaže iz različnih zapisov, res je, da je bil, kot sem rekla, nekaj novega. Se pravi, iz poplave historičnih doktoratov ona kot ženska, prva ženska, objavi doktorat iz sodobnega slovenskega jezika. Vendar pa, kaj se je zgodilo, ker je bila, res je pravzaprav, kot sem rekla, imela je polno idej in tudi doktorat je pod mentorstvom poljskega mentorja Klemenševiča zastavila izredno široko, preširoko, namreč zastavila si je za cilj, da bo preučila vezniško besedo, tako z historičnega, sodobnega stališča, kot iz stališča dialektologije, literarnega jezika, skratka, to njeno delo, če bi ga res če bi res vse to naredila, bi za to porabila najmanj 20 let. Potem kasneje seveda je ugotovila, da je ta naloga preobsežna in se je osredotočila izključno na sodobni veznik, tako da vseeno je njen doktorat obsega skoraj da 600 strani. No in kot sem rekla, bo zdaj izšel tudi v knjižni izdaji. Skratka, bila je res polna idej. Tukaj bi rada zdaj še omenila sem že ta njen revolucionarni premik iz historičnega v sodobno področje preučevanja slovenskega jezika. Ne smem pozabiti seveda, da se je ta njena, akcija, revolucionarnost kazala tudi na drugih področjih. Naprimer, upala si je že leta 1979, se pravi maja, dati pobudo, da bi imeli v Portorožu posvet neke vrste družbeno-politično akcijo, ki bi povezala vse intelektualce z različnih področij, se pravi tudi gospodarstvenike, politike, profesore z različnih, raziskovalce z različnih raziskovalnih področij, kjer bi, in to so tudi naredili, se pravi je zopet uspelo priti do konca, kljub temu, da je bilo leto 1979, namreč, da je potrebno jasno in glasno ovrednotiti razmerje med slovenščino in srbo-hrvaščino. To je za tisti čas bilo seveda izjemno, ni je ustavilo nič, se pravi tiste morda ovirajoče okoliščine, namreč vsi vemo, da srbo-hrvaščina je v tistem času v Jugoslaviji imela dominanten status. Se pravi, Breda Pogorelec tudi tukaj revolucionarno išla je tudi monografija in seveda so se začele stvari potem prav na njeno pobudo premikati. Potem tudi druga področja, bila je pravzaprav glavna pobudnica, glavna ustanoviteljica Centra za slovenščino kot drugi in tuji jezik, ki deluje v okviru filozofske fakultete. Tudi to je zopet revolucionarno, ne vem, da to besedo zelo veliko krat uporabljam, ampak vsekakor pritiče profesorici Brede Pogorelec. Bila je ustanoviteljica poletne šole za slovenski jezik. Potem seveda med drugim je tudi, ko beremo različne arhive, vidimo, bila pobudnica organiziranja stikov z zamejstvom. Ni bilo, se pravi, zelo je skrbela za to, kaj se dogaja z zamejci, slovenščino in tako naprej. Potem od leta 1994 naprimer naprej je predsedovala delovni skupini za področje jezikovnega načrtovanja in jezikovne politike pri Državnem zboru Republike Slovenije. In seveda, kaj je rezultat? Rezultat tega je bil zakon kasneje, leta 2007, zakon o javni rabi slovenščine.
In pa zdaj bom prešla počasi na konec, ko sem rekla, da naš oddelek za slovenščino, za slovenistiko še danes pravzaprav stoji na njenem temelju, a ne, ko se je na univerzi oziroma na filozofski fakulteti leta 59-60 je bila reforma univerzitetnega študija, je bila ravno ona tista, ki je predlagala razširitev študija slovenskega knjižnega jezika in seveda predlagala malce bolj pomik v raziskovanje sodobnega slovenskega knjižnega jezika. Tako, s tem bi jaz kar zaključila in predajam besedo naprej. In zdaj še k njeni, torej, kot smo slišali, dolgoletni prijateljici, Eriki Mihajloc Gabrovec, ki jo bo predstavil Matej Hriberšek, klasični filolog in njen nekdanji asistent. Hvala lepa. Spoštovani vsi, prav lepo pozdravljeni. Takole. Danes bi vam rad predstavil prvo docentko za klasično filologijo na Ljubljanski univerzi, za katero sem imel sam to čas, da sem jo osebno poznal in da sem bil tudi zadnji, ki je pri njej diplomiral, preden se je upokojila. To je bila profesorica doktorica Erika Mihajloc Gabrovec. O njenih zgodnih letih mi je uspelo zbrati le malo podatkov. Rojena je bila 4. decembra 1927 in sicer v Bosni, v mestu Teslič, to je danes na območju Republike Srpske, kjer je njen oče deloval kot gozdarski inženir in že v zgodnem otroštvu jo je zaznamovala prezgodnja očetova smrt, po kateri se je družina vrnila domov v Slovenijo, kjer je potem Erika Mihajloc obiskovala klasično gimnazijo in to je bilo ravno v tem medvojnem obdobju. No, in iz tega obdobja je tudi izviralo njeno prijateljstvo z Bredo Pogorelec, ki je bila njena, kot smo že slišali, njena sošolka in ko so Bredo Pogorelec izključili iz gimnazije, je prav na pobudo Erike Mihajloc prihajala potem res vsak dan k njej po pouku, da sta skupaj predelali snov tistega dne in to je potem Bredi Pogorelec omogočilo, da je lahko na koncu leta uspešno opravila vse zahtevane izpite. To prijateljstvo pa je potem bilo trajalo do konca življenja. Po uspešno upravljeni maturi se je jeseni 1946 upisala na filozofsko fakulteto na študij klasične filologije in ruščine. Zakaj še ruščine? Ker se je takrat zdelo zanesljiveje in varneje upisati še en tak predmet kot zgolj samo klasično filologijo, ki je že tako ali tako bila malce na črni listi novih oblasti. Študentov tedaj na fakulteti je bilo malo, med njimi sta bila recimo Alojz Rebula, naš pisatelj, in pa Stane Gabrovec, naš priznani arheolog, in poznejši mož Erike Mihajloc. In večina študentov filologije je bila takih, da z novo oblastjo po vojni niso bili najbolj sprijaznjeni, enako pa tudi nova oblast z njimi ne. Zato so bili študentje pri sprejemanju novih obrazov še posebej previdni. Recimo njen poznejši mož Stane je njen prihod na oddelek takole opisal, citiram: "Naslednje leto se je naši že prijateljski druščini pridružilo še eno brucovsko bitje. Videti je bilo čisto spodobno, z neverjetnim znanjem, s kar nič socialističnimi manirami, brez socialističnega slovarja. Naša kolegica, ki še vedno ni smela nadaljevati študija, čeprav je oče umrl v Dahovu, je previdno svetovala: "Ne poznate komunistov, oni prav take pošiljajo, da špioniramo, da špionirajo, bodimo previdni."
In res smo naslednjo uro v krožku vzeli to čisto zares in takoj prihodnjo uro je sledilo neusmiljeno spraševanje. Mlado bitje je pogumno, čeprav z malo tresočim se glasom, odgovarjalo. Končno pa smo se le prisrčno nasmejali naši previdnosti in naši krožki so spet postali prijateljski pogovori s komentarji, s katerimi bi si zanesljivo prislužili kar nekajčasno preskrbo v Granalbergo di Svoboda, kot smo imenovali zapore na Miklošičevi in Povšetovi. Leda je od sedaj naprej pri njih sodelovala tudi nova brucka, Erika Mihevc po imenu, bodoči Grošljev naslednik na oddelku za klasično filologijo. Tu naj povem, da študij v tem času je bil izrazito individualiziran, študij filologije, kar povedo tudi številke, recimo v akademskem letu 1948-1949 sta klasično filologijo študirala samo dva študenta. Ena od teh je bila Erika Mihevc, kar je seveda postavljalo zaposlene na oddelku in stroko samo kot tako pred resen problem. Ne. Drugače pa se, torej leta 1950 je potem Erika Mihevc zaključila svoj študij in se še pred diplomo tega istega leta je postala, torej je zaposlila na oddelku kot pomožna asistentka in kot prva zaposlena ženska na oddelku. Leta 1951 je njen mentor profesor Milan Grošelj, ki je bil tega leta tudi dekan filozofske, je dosegel, da je postala redna asistentka, torej tudi prva na oddelku. Milan Grošelj je bil zaslužen tudi zato, da je leta 1952 dobila francosko štipendijo in odšla na podiplomski študij v Pariz. Grošelj je namreč ustrajno zahteval, da morajo asistenti za nekaj časa oditi na kako tujo univerzo, da ne bi, kot je sam dejal, da ne bi bili provincialno zaplankani. No, v Parizu je Erika Mihevc študirala pri enem največjih strokovnjakov 20. stoletja za grško jezikoslovje pri Piero Chantrenu. Drugače piscu številnih pomembnih razprav z področja grškega jezika, med drugim tudi slovnice Homerjevega jezika, pa etimološkega slovarja grškega jezika. No, in v času študija v Parizu je pripravila disertacijo, o kateri se je profesor Chantren izjemno pohvalno izrekel. Disertacijo je ocenil kot briljantno in o njej napisal celo recenzijo, kar sploh ni bilo v njegovi navadi, da bi pisal recenzije, in to za osrednjo francosko revijo za področje grecistike, Revue de Philologie, Littérature in et Histoire ancienne. In to v bistvu se mi zdi, da samo potrjuje, kakšen intelektualni potencial je Erika Mihevc bila. Drugače pa je, kakšne so bile razmere za študij. Njen mentor, profesor Grošelj, je v enem od poročil zapisal, v kako neenakopravnem položaju so bili slovenski študentje tedaj v primerjavi z študenti iz drugih jugoslovanskih republik, zlasti v primerjavi s srbskimi, ki so neprimerno lažje prišli do štipendij, več prejemnikov so imeli, pa tudi več let so trajale. To je seveda zbujalo na Ljubljanski univerzi, vsaj na filologiji, kar nekaj skrbi glede znanstvenega naraščaja, še zlasti pri tako kadrovsko podhranjenih in številčno podhranjenih strokah, kot je bila filologija. Nekaj let pozneje je potem Erika Mihevc prejela tudi štipendijo grške vlade in z njo si je financirala raziskovalno bivanje v Atenah, kjer je raziskovala skladnjo poznogrških in bizantinskih piscev. Odlično se je naučila tudi novo grško in sicer do te mere, da je bila, in to pa ni ravno znano, celo tolmačka za novo grščino. Leta 1959 se je poročila z arheologom Stanetom Gabrovcem in v zakonu so se jima rodili trije sinovi. Po vrnitvi domov, torej iz Grčije,
je nadaljevala s pedagoškim delom na oddelku, obenem pa je skrbela tudi za knjižnico. In to ne le za izposojo, ampak tudi za katalogizacijo in nabavo, kar je seveda terjalo ogromno truda in napora. Še zlasti zato, ker je med vojno oddelek za filologijo izgubil svojo knjižnico, ko je 29. januarja 1944 zaradi tehnične okvare na NUK, kjer je oddelek tedaj gostoval, strmoglavilo letalo in v požaru je knjižnica, večina knjižnice zgorela. Erika Mihelc-Gabrovec je potem skrbela za nabavo knjig, za odkupe zapuščin, predvsem pa je za pridobivanje literature izkoristila svoja poznanstva, zlasti iz obdobja študija v Franciji, še zlasti poznanstvo z gospo Juliette Ernst, ki je bila dolgoletna izdajateljica največje bibliografije za področje klasičnega starinoslovja, L'année philologique, in je prav zaradi poznanstva z Eriko Mihelc v Ljubljano na oddelek pošiljala vse duplikate knjig, ki so jih na sedežu te bibliografije prejeli. Kot asistentka je potem Erika Mihelc-Gabrovec delovala do leta 1967, ko je postala docentka. Delovala je predvsem kot grecistka in svojim strokovnim delom, s tem, ko se je lotevala tem z področja poznejše, poznoantične, poklasične, bizantinske grščine, posebej poudarjala, da klasična grščina ni edino merilo in tudi ne konec zgodovine grščine, ampak da je ta živela naprej tudi v poznejših obdobjih, ki so za raziskovanje enako zanimiva, če ne zaradi neraziskanosti morda še bolj. In svoje raziskave je objavila v dveh monografskih publikacijah. Obe sta išli pri SAZU. Prva je bila njena disertacija, delo je bilo napisano potem tudi v francoščini, o propadu perfekta v pozni grščini, ki jo je objavila leta 1959. V njej pa je obravnavala ta fenomen izginjanja perfekta v poznem antičnem obdobju. No, glede na tematiko, ki jo je obdelovala, tudi ni naključje, da se je odločila za doktorski študij v Parizu, ker se je s tem tematsko navezala na raziskave svojega tamkajšnjega mentorja Chantrena, ki je tudi leta 1927 objavil delo o zgodovini grškega perfekta in v svoji oceni njenega doktorata, ki je bila res navdušena, je izrecno zapisal, da ga presenečajo nekatera dognanja, ki so popolnoma v neskladju s tem, kar je sam pričakoval. Drugo delo je bilo habilitacijsko delo, je pa študija o skladnji v delu zgodnje bizantinskega pisca Joannesa Moskosa. Tukaj imamo izvirni naslov, prav tako v francoščini, in še danes ostaja eno redkih celovitih del z jezikovnim pregledom kakšnega zgodnje bizantinskega pisca. Poleg teh dveh del je potem objavila še vrsto raznih jezikoslovnih razprav, torej zlasti z področja skladnje, poznoantične in bizantinske grščine. Izhajale pa so recimo v revijah, kot so lingvistika, živa antika, antropos, jezik in slovstvo. No, v prispevkih pa je obravnavala tudi razne pravopisne zagate, recimo v zvezi s slovenjenjem antičnih imen in podobno. Dognanja Erike Mihelc-Gabrovec, do katerih se je dokopala v teh svojih razpravah, pisci strokovnih razprav z tega področja upoštevajo vedno še danes. Posebej bi pa tukaj izpostavil njeno pedagoško delo. Kot predavateljica, recimo, je prevzela celoten jezikovni del predmetov, vse slovnične predmete in vse predmete z področja historične slovnice.
kar je seveda terjalo ogromno časa, energije in gotovo tudi sredstev, saj se je bilo treba oskrbeti z vsemi ustreznimi pripomočki. In predavala je jezikovne predmete tako z področja grškega kot tudi latinskega jezika, čeprav se je z latinščino strokovno se je zelo malo ukvarjala. Bila pa je tudi izjemen metodik. Kot prvo je recimo svojim mentorjem, profesorjem Grošljem, pripravila izbor besedil iz rimskega pesnika Horacija, ki je šlo v dveh knjigah leta 1954. No, rezultat njenega dolgoletnega poučevanja grščine pa je učbenik Grščina, teksti in vaje za pouk grščine, s katerim je z ustrezno razporeditvijo snovi in stopnjevanjem zahtevnosti študentom ponudila dokaj preprost, a popolnoma sodoben priročnik za učenje grščine, ki je popolnoma temeljil na besedilih, torej na izvirnih besedilih. Poznamo jo tudi kot promotorko nove grščine, čeprav morda ta njena vloga ni bila tako zelo očitna. Drugače je bila nekaj časa tudi predsednica maturitetne komisije za grščino po osamosvojitvi. Kot pobudnica, svetovalka in usmerjevalka pa je sodelovala pri dveh slovarskih projektih. Najprej je v začetku 90-ih let prejšnjega stoletja skupaj z akademikom profesorjem doktorjem Kajetanom Gantarjem sodelovala pri oživitvi največjega podviga slovenske latinistike pri ponovni obuditvi latinsko-slovenskega slovarja Frana Vistalerja, na katerem se je delo ustavilo v 30-ih letih prejšnjega stoletja in po približno 60-ih letih sta s profesorjem Gantarjem potem ta projekt oživitev tega projekta podprla in 2007 je bil potem ta projekt tudi zaključen. Vse skozi pa je doktorica Mihevčeva ostala svetovalka in podpornica tega projekta, ne, katerega končni skupiček je 6 knjig na več kot 4000 straneh. Drugi slovarski projekt, pri katerem je sodelovala in ga tudi spodbudila, pa je bil ponatis grško-slovenskega slovarja Antona Doklerja, ki je sicer prvič izšel leta 1915, bil hitro razprodan in ga v Sloveniji, razen v antikvariatih, ni bilo več mogoče kupiti, lahko si ga pa kupil v slovenskem zamejstvu v Italiji. No in leta 1999 je Cankarjeva založba prav na pobudo dr. Mihevčeve poskrbela za ponatis tega slovarja. Drugače pa je bila izjemno dejavna tudi kot organizatorka. Bila je recimo gonilna sila organizacije Vsejugoslovanskega kongresa klasičnih filologov, ki je bil leta 1983 organiziran v Žalcu. Ogromno je naredila za prepoznavnost svojega profesorja Antona Sovreta in za priznanje njegovega dela. Dolga leta je aktivno sodelovala pri reševanju razmer na področju pouka obeh klasičnih jezikov in bila tudi ena od pobudnic ustanovitve Društva za antične in humanistične študije, ki je nastalo prav iz zaskrbljenosti nad razmerami, v katerih sta se znašli latinščina in zlasti grščina. Še eno področje bi morda tule izpostavil, ki je pogosto kar malce pozabljeno. Dr. Mihevčeva je sodelovala tudi pri projektu integralnega prevoda Svetega pisma. Ne sicer kot prevajalka, s prevajalstvom se nikoli ni ukvarjala, pač pa kot svetovalka. Prevajalci so imeli v času dela na prevodu Svetega pisma so imeli srečanja, na katerih, kot sami povedo, so se veliko kregali in debatirali
in iskali rešitve, vsi pa povedo, da kadar pa je nastopila s svojimi utemeljitvami Erika Michels, da takrat so bile, je bila pa vedno utemeljitev tako, tako neizprostno logična, ne, ker je temeljila na slovničnih utemeljitvah, da preprosto zoper njene utemeljitve nikoli ni bilo ugovora. Kar pa moram sam reči, ni pomenilo tudi, da so te njene predloge upoštevali. Eriko Michels sta drugače tako v življenju kot pri njenem delu odlikovali umirjenost in treznost. Zanimivo je recimo to, da na fakulteto nikoli ni prišla po glavnih stopnicah. Vedno je uporabljala te ozke stopnice na enem in drugem koncu fakultete. Zdaj, sam sem bil eden njenih zadnjih študentov, njen zadnji diplomant in ospominjajo manj kot res kot gospo, vedno umirjeno, zadržano, uglajeno, res pravo damo. Kot profesorica je drugače vedno nastopala umirjeno, suvereno, bila je natančna in vedno se je znala Ni bila tip profesorja, kateremu bi recimo pristopil s preprostim vprašanjem ali problemom, preprosto je v človeku zbujala res neko spoštovanje, da nekaj takega v bistvu nisi pomislil. Je pa znala biti tudi izjemno človeško topla, kar sem tudi sam doživel velikokrat. Drugače pa je bila v strokovnih zadevah in razpravah, pa tudi kot pedagog, je bila pa res ustrajna in nepopustljiva, ampak pravična. In vedno ti je bila pripravljena pomagati. Kot največjo žalitev pa je razumela, če kdo ni pokazal spoštovanje do njene stroke. To je za njo pomenilo žalitev tudi nje same in največja žalitev za njo je bilo neznanje. Pri tem pa popuščanja ni poznala in kar imam samo spomin, je bila edina visokošolska učiteljica, za katero se spomnim, da je študentu na izpitu prav iz tega razloga dala oceno 3. Študirati pri njej je bilo zahtevno, kajti ne le, da je vedno ponudila vse registre svojega poglobljenega znanja, ampak je to znala tudi od študentov tudi zahtevati. In tudi to lastnost je imela, znala nas je do potankosti preceniti, kaj zmoremo in koliko zmoremo. Skratka, tako bom, če se navežem, ne, po svojem značaju, je, kot po umirjenosti, bila pravzaprav precejšnje nasprotje svoje najboljše prijateljice Brede Pogorelec. Mogoče ena zanimivost, zanimiva prigoda, pri kateri sem bil udeležen sam in na neki način razkriva njen odnos do svojega statusa in poklica. Kot študent sem jo sprva klical profesorica Michelčeva. Ampak lepega dne me je pa povabila k sebi v kabinet in me zelo prijazno opozorila, da bi želela, da jo naslavljam z gospa profesor. Ne gospa profesorica, ampak gospa profesor. Večkrat mi je kot filologu že kdo malce oponesel, češ da opus Erike Michels ni kaj posebnega. Ne, njena bibliografija res ni obsežna. Morda, mislim, v primerjavi z drugimi res ne. Zakaj? Odgovor na to se skriva pravzaprav v njenem zasebnem življenju. Ne. Erika Michels je imela 3 sinove, o njenem zasebnem življenju ne bom govoril, zato ker zato nisem poklican in se mi ne zdi prav. Naj pa omenim to, da je eden od sinov še posebej potreboval njeno pomoč in pozornost in sama je v bistvu žrtvovala svojo kariero za to, da je skrbela zanj. In s tem, v tem je pravzaprav ta, kako bi rekli, njen veliki opus. V tem se skriva in pred tem v bistvu se lahko samo spoštljivo temu poklonimo. Bodi o tem dovolj,
Predvsem moram reči, da je bila profesorica Mihevčeva vedno in povsod dama v tistem res žlahtnem pomenu besede. Tole kratko predstavitev bom pa sklenil z besedami, ki jih je o njej zapisal akademik profesor dr. Kajetan Gantar, ki jo takole opisal. Sam pa sem v njej našel sodelavko, na katero sem se lahko brezpogojno zanesel. Sobesednico, ki se mi lahko vse zaupal in se odkrito pogovoril tudi o kočljivih zadevah. V težkih trenutkih in osumničavih situacijah, v katerih se je pod občasnimi političnimi in ideološkimi pritiski nekajkrat znašla naša stroka, mi je bila v nemajhno moralno pod oporo. Nikoli se ni izmikala nobeni obveznosti, vse dogovore je spoštovala, na vsak sestanek je prihajala točno ob dogovorjeni uri, vedno dobro pripravljena in lepo urejena, vedno dostojanstvena, umirjena in zadržana. Tako, to bi bil en kratek oris življenja in dela naše prve docentke za področje klasične filologije. Še enkrat bom pa ponovil to, morda njen opus res ni takšen, kot so dosežki in bibliografije drugih raziskovalk, ampak tisto na področju, s katerim se je pa ukvarjala, pa še danes profesorica Mihevčeva, velja za nesporno avtoriteto. Hvala lepa. Mikrofon morate vključiti. Najlepša hvala, ja. In še tretja filologinja, to je Breda Cigoj-Leben, ki v okolje ni bilo naklonjeno, se je v dizertaciji obravnavala preveč katoliškega avtorja, preveč idealistično, in ker naj ne bi mogla napredno vzgajati mladine, ni bila izvoljena ponovno za asistentko in je za nekaj časa izgubila službo, ampak leta 1967, 60 let po prej omenjeni Elize Richter na Dunaju, je Breda Cigoj postala docentka za francosko književnost. Tako, to našo predstavitev teh naših docentk smo začeli z zemljo, zdaj bomo pa končali s psiho. Preden gremo še k sedanjosti, pri projektu, kot je bilo že večkrat rečeno, Noč raziskovalcev, letos bomo rekli Noč raziskovalk, kot partner seveda sodeluje tudi medicinska fakulteta, nekoliko pozabljeno, a izjemno pomembno docentko psihiatrije bo predstavil profesor dr. Borut Škodlar, predstojnik Centra za mentalno zdravje Univerzitetne psihiatrične klinike. Hvala lepa za povabilo besedo. Bom screen delil. Ga lahko vidite? Ja, in me tudi slišite dobro. Ja. Jaz bi vam v kratkem predstavil, tako kot je profesor Smolej omenil, nekoliko morda pozabljeno, čeprav po svojih pionirskih delih, ki živijo svoje življenje naprej še prisotno, močno, profesor Bazilijo Pregl, ki je prva psihiatrinja v našem prostoru, nevropsihiatrinja, takrat je bilo to še skupna specializacija, potem po svojem strokovnem zanimanju in subspecializaciji, potem kasnejši tudi prva pedopsihiatrinja in seveda prva docentka in izredna profesorica na področju psihiatrije pri nas. Rojena je leta 1922 v družini pisatelja Ivana Preglja kot najmlajša šestih otrok, štirih preživelih, torej najmlajša, dva, ki sta pred tem
umrla, jo ni poznala. Skrbela je, to je del njenega, bilo kasneje poklica, družinske umestitve, doma so jo klicali punči, zato to ime v naslovu. Sodelavci, prijatelji, pa kasneje Lija. In njena značilnost ali umeščenost v družini, ki je lepo zapisana tudi v njenem spominski miniaturi, mojsterski, z naslovom Moj oče, je z nje razvidno in iz njenega življenja in pričevanj, da je skrbela za vse svoje družinske člane do zadnje ure. In morda, tako sem napisal tudi za enega od bratcev, ki so umrli pred njim in je ona rojena tik za njim in je žalost, ki je prevevala starša, še odjeknila v njeno najzgodnejšo otroštvo. Diplomirala je leta 1948 na medicinski fakulteti pri nas, pri tem, da je, kar je tudi del njenega mogoče značaja in naravnanosti, ni želela študirati v Padovo, kar je bila takrat možnost, ker ni želela izdati primorskih Slovencev, kot je to sama čutila. Kasneje je specializirala psihiatrijo, čeprav je zaradi svoje vestnosti, skrbnosti, velikega znanja, razgledanosti tudi izven medicine dobila več ponudb na interni medicini, ginekologiji, se je vseeno odločila za svojo prvo ljubezen, psihiatrijo, in jo potem tudi specializirala, ter, kot sem omenil, postala prva psihiatrinja pri nas in se zaposlila v bolnici v Polju, oziroma malo zatem, že leta 1954, s profesor Levom Milčinskim v ambulatoriju na Fužinah, ki je bila prva izven bolnišnična oblika psihiatrične skrbi pri nas. Kasneje se je ta ambulatorij preselil na polikliniko, ki so ga skoraj taborniško zavzeli in čuvali dan in noč, da so te prostore obdržali, še vedno so naši tam, čeprav se še vedno ta borba za prostore nadaljuje. Kakorkoli, skupaj sta potem utirala s profesor Milčinskim pot skrbi za duševno bolne, ne tiste za najtežjimi, čeprav tudi, ampak razširila tudi za tiste, ki so rabili ambulantno skrbo, ki so bili iz mejnih nevrotskih spektrov, skratka tudi potem kasneje, posebej v njenem primeru, za otroke in mladostnike. Tako, bila je, kot bom še omenil, izvrstna pripovedovalka, opisovalka tudi kazuističnih primerov in njena kazuistična srečanja so bila zelo obiskana. Iz njih je izšla pedopsihiatrična sekcija, Združenje za otroško in mladostniško psihiatrijo današnje in na to tudi podiplomski študij pedopsihiatrije, ki tudi še poteka in seveda z prenovitvami in njenimi naslednicami, ki ga vodijo. Leta 70 je doktorirala in pri obeh, torej svojemu najbližjemu sodelavcu Levu Milčinskemu, to bolj iz potreb stroke, da se je potem lahko habilitirala kot iz svoje nuje pa želje po, ne, sta bila oba tudi preplavljena s kliničnim delom za izzivi vsakodnevnih kliničnih torej problemov. Leta 72 je postala docentka in 6 let kasneje izredna profesorica, kar je ostala do svoje upokojitve leta 90. Za daljše študijske študije v tujini se ni odločila, tudi iz te osnovne, recimo, več možnosti, ki jih je imela, sploh po drugem obisku Londona, kjer je srečala zveneča in pionirska imena v pedopsihiatriji, kot je Margaret Lowenfeld za svojo igralno terapijo, še vedno aktualno terapevtsko smer pri delu z otroki Kenneta Camerona, Fuchsa, ustanovitelja in pionirja na področju skupinske psihoterapije, Vilija Hoferja, njegovega ostrega sodelavca in velikega zaveznika Anne Freud, verjetno je srečala tudi Anno Freud samo. Skratka, to so bili ljudje, ki so v njej videli velik potencial, jo podprli, vendar je bilo leto 59 tudi predzadnje leto življenja očeta, kjer je skrb za očeta jo pripeljala nazaj v Slovenijo. Bila je izvrstna predavateljica,
nedosegljiva, kot pišejo njeni učenci in slušatelji, pripovedovalka zgodb, kot se je izrazila njena najpomembnejša učenka, profesor Kramarjeva, ki je ob njej, ki jo spremljala strokovno, bila prva klinična psihologinja tudi za področje pedopsihiatrije, otroške in mladostniške psihiatrije ter preživljala ob njej tudi do konca, ko so jo prijatelji in sodelavci spremljali zadnje ure. Bili so prijatelji tudi za družino Pavčkovih, ki jo je ob tem, ko je te njene pripovedi slišal, spodbudil tudi, da zapiše o očetu to, kar poznamo kot njen zapis o očetu, ki je šel leta 83 z naslova Moj oče. Bila je tudi literarna junakinja zgodbe Bogomirja Magajne, stanovskega kolega, očetovega prijatelja, ki jo je upodobil v Racku in Liji. Kratko morda še o njej in moškem svetu. Ne vem, kako bi sama opisala, kot sem lahko iz kratkih nekaj stikov za njo, pa predvsem pričevanj njegovih, njenih učencev in prijateljev, spremljevalcev, ni čutila velike zapostavljenosti ne v domačem okolju, tam sploh ne, ampak tudi kasneje ne v strokovnem. Mislim, da je bila velika podpora v Levu Milčinskem, ki je bil tudi njen neposredni vodja, predstojnik, s katerim sta delila veliko skupnih življenjskih tako dogodkov, situacij kot svojih osebnostnih značilnosti. Mnogo je imela potem tudi učencev in tistih, ki so njeno delo prevzemali naprej. Tako da mislim, da je bila široko sprejeta in da mogoče iz tiste ponotranjene podpore, ki jo je strani očeta in bratov čutila v osnovni družini, kasneje dobila v svojem velikem strokovnem in osebnem spremljevalcu v Levu Milčinskem in z svojimi dobrimi kapacitetami zrelih obramb, kot so humor in distanca preko njega, altruizma in sublimacije, je uspela zelo dobro krmariti in doseči tako strokovno mnogo, kot tudi za širše dobro. Ona je prva, ki je opozarjala res na pomen zgodnega razvoja, na pomen odnosov in med drugim tudi izborila enoletni porodniški dopust preko takratne ministrice Majde Gaspari oziroma v sodelovanju z njo. Tako da lahko sklenemo z mislijo, da je zagotovo za področje psihiatrije, pedopsihiatrije, to ena velikih pionirk, ki je znala svojim strokovnim delom in svojo osebnostnim šarmom utkati v strokovne kroge kot v širši prostor senzibilnost za potrebe otroka, za potrebe skrbi za odnose v družini, kjer sta ravno za Metko Kramar, za Romanom Korenjakom, drugimi njenimi nasledniki so skrbeli za tako otroški in mladostniški del družin kot odrasli in iskanje sinergije za boljši razvoj vseh. Med drugim morda anekdotično, tam nekje njena senzibilnost za tako v kliničnem delu mogoče lahko ilustrira to, da je še v ambulatoriju na Fužinah, to je zgodba, ki jo je povedala sama, in je prišel gospod, ki mu je pred tem pomagala, se ji nekako zahvaliti urejeno in lepo se je usedel, se z njo pogovoril, potem pa, ko je odšel, je zagledala Marjetico mehno, ki jo je pustil na njeni mizi. In je odhitela k Levu Milčinskemu, sta razumela to kot znak nekega poslavljanja in klica na pomoč, apela,
in sta lastoročno stekla za njim in ga ujela še pred skokom v Ljubljanico in ga pospremila do bolnice v Polju, kjer. Tako da na drugi strani, čeprav je celo življenje bila tako zagovornica, kot sem rekel, te skrbi psihološke, psihoterapevtske, pa je znala zelo se tudi kot dvomljivca in skeptika proglašati in to skozi humor in svoje pripovedi preupraševati mnoge aksiome o tem, kako lahko psihoterapija spremeni človeka, pa vse do tega, a se po 35. letu še splača psihoterapevtsko obravnavati človeka, ker do takrat je veljalo, da je to nekako zgornja meja. Mnogo je anekdot te vrste oziroma njenih doprinosov, ki so se odkali tudi izven tistega, kar je napisano in kar je utkano v še obstoječe strukture. Hvala lepa. Kolega Smole, mikrofon. Ja, preveč zares sem vzel s tem, da ne smemo drugi biti priklopljeni. Hvala lepa profesorju Škodlerju. Govorili smo o preteklosti, zdaj pa nas zanima sedanjost. In zdaj bi prosil profesorico doktorico Nadjo Furlan-Štante, da nam o tem spregovori kot članica Komisije za enake možnosti na področju znanosti. Najlepša hvala. Res zanimiv in nepogrešljiv je bil današnji prispevek, vsi prispevki nanizani vseh pionirk, docentk, ki so utirale in tlakovale pot ne samo Slovenkam, ampak preobrazbi celotne slovenske družbe, kar je bilo tudi praktično v vseh predstavitvah nakazano. Če se preselimo v sedanjost, kot je bilo nakazano, nekako znanost je vse kot druga področja, ne tako kot druga področja in da intelektualnih dejavnosti, se pravi, odvisna od zgodovinskih okoliščin, kot smo videli, od ideoloških prepričanj, kot je bilo že čestokrat v teh pričevanjih danes rečeno, in pa seveda vladajočih norm. V tem kontekstu so torej prevladajoči diskurzi, predvsem vrednotenja in pa pojmovanja, zelo tesno povezanje, ne, se pravi z pojmovanjem, dojemanjem spolne razlike v določeni družbi in kulturi in seveda je iluzorno razmišljati, da vse to ne vpliva na samo znanstveno pedagoško sfero oziroma na znanstven študij in na znanstveno prakso. Le ta je oblikovana, sooblikovana strani prej navedenega in seveda družbo tudi krepko sooblikuje. Zato je izjemnega pomena, da ima tudi Slovenija tako imenovano Komisijo za enake možnosti. Njena predhodnica, ki se je preimenovala, prej je bila od vseh njenih začetkov od leta 2003, no, če nakratko recimo pogledam, se je imenovala Komisija za ženske v znanosti, ki je danes preimenovana, se pravi, da Komisija za enake možnosti in deluje kot strokovno telo pri Ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport. Dejansko je vprašanje, ne, zakaj obstajajo tako očitne razlike med ženskami in moškimi, ki delujejo v znanosti, vprašanje, ki ni bilo aktualno samo v preteklosti, ampak je vedno bolj navzoče in pa aktualno tudi v sodobnem današnjem času. Predvsem pa je v znanstveno sfero močneje vzniknilo nekje ali stopilo v zadnjem desetletju. Dejansko je to preizpraševanje, kakšne so res možnosti, enake možnosti za oba spola v znanosti. To vprašanje je nekako spodbudilo vrsta raziskav, ki so nekako ugotovile, da obstaja še vedno niz odkritih in pa prikritih oblik diskriminacije, lahko rečemo, ne, v sami znanosti po spolu. In prav zaradi tega se posledično izgubljajo intelektualni potenciali žensk, kar pomeni seveda
ogromno izgubo ne samo za znanost, ampak predvsem za razvoj družbe kot take, kot smo slišali, a ne, kako pomembne so bile zgodbe posameznic, pionirk, ki so pravzaprav s svojo ustrajnostjo spreminjale posledično ne samo znanost, ampak tudi družbo. Če pogledamo zdaj, kako bi zaokrožili nekako sedanji okvir prednosti, slabosti, recimo enakosti spolov, predvsem v navezavi na vprašanje enakosti možnosti za ženske v znanosti, bi lahko zaokrožili, da je nekako v teh zadnjih 20 letih, kot je bilo rečeno, ne, tudi se zgodil nekako množičen vstop žensk, tako v visoko izobraževanje kot v znanost. In če danes merimo enakost spolov po tem, koliko žensk je, na primer, vključenih v izobraževanje v visokošolskem programu oziroma v visokem šolstvu in koliko jih diplomira, je primerjava po spolu ugodna, precej ugodna. Če pa pogledamo malček globlje, potem nadalje podatki o sami vključenosti študentk v študij, tudi ti bi nas lahko pravzaprav zavedli, ker bi lahko iz tega sklepali, da imajo ženske v samem znanstvenem svetu praktično enake možnosti kot moški. Ampak takoj, ko gremo nekje po hierarhični lestvici v znanosti navzgor, je žensk manj. In podatki, ki se dotikajo vprašanja kariernih poti v znanosti, so zelo zanimivi. Na prvi pogled po spolu ni razlik. Ženske zelo relativno hitro vstopamo danes v raziskovalno delo, se udeležujemo konferenc, predavamo kmalu po doktoratu in tako naprej. Kje pa se zatakne, ustavi se pri bolj tako imenovanih prestižnih rečeh, pri tem, kdo dobi projekte, kdo ima administrativno pomoč ali pedagoško pomoč pri znanstveno-raziskovalnem delu, kdo dobi nagrade in priznanja za svoje znanstveno delo, za svojo znanstveno odličnost, kdo odloča o samih kriterijih, če hočete, znanstvenega dela. Skratka, bolj poglobljene in natančnejše analize kažejo, ne, kako se problem enakih možnosti danes v sodobnem času nekako premesti na druge ravni. Povedano bolj plastično, recimo, da smo v teh zadnjih desetletjih dosegli tako imenovano pravno-formalno enakopravnost ali enakost. Dosegli pa nismo enakovredne pripoznanosti tako delovanja žensk znotraj znanosti, kot tudi samega koncepta vstopa žensk v znanost. Tako da je danes pravzaprav nekako med tem, ko so ženske dosegle pomemben napredek v udeležbi v pedagoškem in znanstveno-raziskovalnem delu, je ta napredek precej nižji, a ne, v kariernem napredovanju v znanosti. Tako sami podatki recimo Evropske unije kot za Slovenijo in tudi za Slovenijo posebej kažejo zato zelo pomenljiva dejstva o deležu rednih profesoric na posameznih področjih znanosti. Naprimer, ne, čeprav je delež diplomantk v humanistiki in družboslovju relativno visok, to pravzaprav ne odraža v deležu rednih profesoric posledično. Ne. Recimo, če pogledamo, kje smo, v humanistiki naj bi bilo tam okrog 29%, v družboslovju 18-19% tega deleža. Pomenljiv pa je izjemno nizek delež rednih profesoric oziroma znanstvenih svetnic na področju naravoslovja in tehnologije v Sloveniji. Vsi ti podatki, če vas podrobneje zanimajo, nisem pripravila grafov oziroma PowerPointov, vsekakor pa priporočam, bodi si, da spremljate spletno stran Komisije za enake možnosti pri MIZŠ, tam se lahko seznanjate z sodobnimi trendi, predvsem pa tudi aktualnimi vprašanji, s katerimi se srečujemo ženske v znanosti oziroma širše, ne? In pa toplo priporočam tudi tole monografijo, če jo vidite, ki jo sem jo nekako postavila pred
ekran, ženske v znanosti, ženske za znanost, ki je bila tudi en del opravljenega dela Komisije za enake možnosti oziroma za ženske v znanosti takrat. To je bilo sicer v letu 2013, ampak sodobni podatki statistični so dosegljivi, če v bistvu se obrnete na Komisijo za enake možnosti pri MIZŠ-ju. Skratka, v naravoslovju se pravi ta diskrepanca velika, ne, med posameznimi vedami je tudi odraz neenakosti in dejansko se razlike oziroma, če lahko rečem, pokazatelji prikritih oblik diskriminacije, ki so danes pravzaprav v znanstvenem prostoru navzoči, se mi zdi, da so zelo plastično nekje razberljivi iz določenega, iz konkretnega stavka, ki ga je zapisala, se pravi, Mirjana Ule, ki je bila tudi ena od, se pravi, voditeljic komisije za enake, predsednic komisije za enake možnosti, ko je opravljala pravzaprav eno od raziskav v zvezi z kvalitativnimi in kvantitativnimi kazalci spola, spolnih in drugih razmerij in enakosti v znanosti. In je nekje, se mi utrnil spomin, no, tisnil spomin, tale stavek, ki ga je izreklo kar nekaj intervjujancev v navezavi na vprašanje, kje smo, kar se tiče enakosti spola v znanosti. In sicer, če berem, a ne, to je anonimen vir, a ne, je pa šlo za intervjuje narejene, se pravi, v univerzitetni sferi, konkretno tukaj v sferi rednih profesorjev oziroma rednih profesorjev. In stavek pravi, nekdo od intervjujancev oziroma intervjujank je izrekel ta stavek. Ker je večina najboljših študentov žensk, ne vemo, kakšne diskriminacije je danes govora. Pri nas težav med spoloma nimamo. Je pa res, da so ženske v akademskem okolju v manjšini. Zakaj sem izbrala ta stavek? Zato, ker se mi zdi, da v bistvu lepo razgrinja to, a ne, ta čas, v katerem živimo, da v bistvu na prvi pogled se zdi, kot da v bistvu smo presegli določene spone ujetosti v negativne, diskriminatorne, predsodkovne ujetosti, kar se spola tiče v znanstveni sferi. Po drugi strani, pa če v bistvu odkrijemo te plasti, malce, če pogledamo te, če odgrnemo zavese enakosti ali neenakosti, pa vidimo, da se v bistvu neenakosti danes, se pravi, odkrivajo tako v tako imenovanih prostorih prestiža. To pomeni, recimo, da v bistvu dejansko, ki se kaže predvsem v vprašanju, pri vprašanju napredovanja žensk v najvišje raziskovalne ali pedagoške položaje, ne, se pravi status redne profesorice, znanstvene svetnice, smo nekje v skopih manj kot 20%, ne, kar se Slovenije tiče. To pomeni, da govorimo o tako imenovanem škarjastem diagramu in ta ne ponazarja samo stanje v Sloveniji, ampak tudi po nekaterih državah druge Evropske unije oziroma širše Evrope. Zdaj, torej, prvi tak označevalec razlik viden je torej vprašanje napredka oziroma napredovanja, habilitacije. Tukaj v bistvu dejansko, če rečemo, če pogledamo naprej, ne, pa morda se lahko malček še kasneje k temu vrnemo, se dogajajo velike diskrepance med tem, da v bistvu ženske dejansko zaradi skrbstvenega dela, ne, ki je bilo večkrat tudi že omenjeno danes, in številnih drugih faktorjev vpliva, tako družbeno, tako sistemskega spolne sistemske neenakopravnosti oziroma neenakosti, kot tudi vpliva negativnih predsodkov in stereotipov, dejansko ostajajo mnogokrat kljub temu, da imajo
pogoje, da se bi lahko habilitirale v višje nazive, zaradi nekega sistemskega nasilja, če lahko jaz temu tako imenujem, ne, ostajajo čestokrat, so prisiljene do konca recimo svojih karier ostajati na nižjih, na nižjih znanstvenih ali pedagoških nazivih. V tem kontekstu naj poudarim v bistvu tudi pomen, ki ga, se pravi, tradicija je, da je, ki jo je začela Komisija za ženske znanosti, se pravi danes komisija in jo danes nadaljuje Komisija za enake možnosti pri MIZŠ-ju, da se pravzaprav zbira podatke o bruto plačah zaposlenih v javno raziskovalnih zavodih in sicer po spolu, izobrazbi in pa seveda raziskovalnem nazivu in tudi te podatki, ne, kažejo, da so razlike v plačah po spolu, ki so posledica različnega oziroma krajšega oziroma manjšega obsega letno opravljenih delovnih ur. Te razlike so se, poudarjam, izuzele, izločile, zato da smo v bistvu dobili podatke o redno zaposlenih za polni delovni čas, ki so bili, se pravi, v delovnem razmerju vse leto in v tem smislu je pri sami primerjavi podatkov ugotovljeno, da obstajajo razlike pri zaposlenih v javno-raziskovalnih zavodih pri prejetih plačah po spolu, ker so ženske v povprečju ženske plače so v povprečju nižje od moških plač pri enaki doseženi izobrazbi. Še bolj očitne so razlike med spoloma pri enakem raziskovalnem nazivu. V tem smislu dejansko, ne, so nam na voljo statistični podatki, ki jasno kažejo na ta spolna nesorazmerja pri plačilu v znanstveni sferi tudi v Sloveniji. Potem, če gledamo v bistvu naprej, ne, naslednji korak, dejansko sama diskriminacija žensk običajno ni osamljena, ne? Se pravi, je povezana z drugimi vrstami diskriminacije in pa neke vrste, lahko rečemo, da razumemo lahko samo diskriminacijo žensk kot lakmusov papir, ki dejansko potem kaže, koliko je samo upravljanje znanosti diskriminatorno ali nediskriminatorno. O čem govorim tu? Pri tem, da pri samem upravljanju znanostjo moramo razlikovati, se pravi, med diskriminacijami, ki imajo oporo v tako imenovani materialni podlagi, naprimer v težjih pogojih zaposlovanja, v prekarnih oblikih zaposlovanja za določen čas in pa seveda med tako imenovanimi prikritimi oblikami diskriminacije, o katerih predvsem govorim zdaj, a ne? Naprimer, a ne, kot sem omenila, se pravi, teh, če še enkrat poudarim, pri stranskih kriterijih za napredovanje v akademskih nazivih ali pri stranskih evalvacijah ali recenzentskih postopkih. In zdaj ta prva vrsta diskriminacije se pogosto obravnava v kontekstu zakona o enakih možnosti pri samem zaposlovanju in zato je seveda lažje prepoznati in se tudi boriti proti njej. Medtem ko je pa ta druga prikrita oblika diskriminacije, pravzaprav težja oblika diskriminacije in pogosto jemlje ženskam pogum za ustrajanje pri samem znanstvenem delu in se je v resnici zelo težko upreti, ker jo je težko prepoznati in tudi dokazati. In večkrat vsebuje zelo kompleksno interakcijo med različnimi predsodki. Torej, ta fenomen prostorov prestiža je, se mi zdi, danes en tak tudi zelo jasen, pa hkrati v bistvu jasna razločevalka prostorov enakosti oziroma neenakosti v znanosti danes. Tukaj bi vas napotila predvsem na raziskavo razlik v delovnih pogojih na univerzi in akademski sferi, ki nekako kaže na to, da se dejansko, a ne, in s podatki pokaže, da se razlike med spoloma v znanosti pojavljajo tam, kjer so prostori prestiža in časti. V tem smislu, kot smo prej že slišali, a ne, ta ženske ostajajo čistokrat v akademskih poklicih kot predavateljice, ki se veliko ukvarjamo s študentkami in študenti, a ne, in pa hkrati zasedamo tista mesta, ki so slabše plačana in niso tako prestižna. Recimo, ko akademska sfera v tem smislu, če pa recimo simbolno se izrečemo, ne, preneha biti nek posvečen prostor raziskovanja, znanja, vednosti, postane posledično manj privlačen za tiste, ki imajo več možnosti. Če v bistvu počasi zaključim, naj podarim predvsem to, da je poleg problema prekarnega dela,
ki ni sicer značilen samo za ženske, ampak ženske v znanosti. Zaradi vsega prej opisanega smo večkrat ranljiva skupina oziroma diskriminirana skupina. Zanimivo bi bilo v bistvu tudi pogledati podatke, koliko časa potrebujejo tiste ženske, ki recimo jim uspe se po tej lestvici habilitacijskih postopkov nekje premakniti do tega zadnje faze, se pravi redne profesorice, koliko časa potrebuje recimo ženska povprečno, ne za to, koliko pa moški. In potem bi v bistvu tukaj lahko zelo hitro videli veliko pasti, ki so pravzaprav nekje uokvirjeni v kontekstu predsodkov, ki veljajo tako v znanosti, kot v politiki, kot ekonomiji in zaposlovanju, predvsem tudi na račun skrbstvenega dela. Tukaj mi je v bistvu zelo zgovoren primer, ko je pravzaprav vprašanje, ki je zelo jasno, nedvoumno, in sicer ali je znanstvenikom in znanstvenikom dovoljeno imeti otroke. To je namreč vprašanje, s katerim so se ukvarjale in ukvarjali udeleženke, udeleženci odprtega foruma znanosti že davnega leta 2004 v Stockholmu. In sodoben odgovor, če gledamo, ne, takrat z empiričnimi vprašanji pridobljen, je bil znanstveniki da, brez zadržkov, in brez tveganja za lastno kariero, znanstvenice v načelu da, vendar z velikim tveganjem za kariero in predvsem na lastno odgovornost. In v tem smislu je zato izjemnega pomena danes, ne, da se v znanosti skupaj, ne, to je bilo tudi danes večkrat že nakazano, da v bistvu se spremembe v smeri enakosti spolov dogodijo vedno v sozvočju, se pravi, obeh spolov. Preobrazba ženske posledično potegne za seboj preobrazbo moškega, ne, v tem smislu, in zato si mora, je dobro, bi si morala današnja znanost nekje prizadevati za to, da bi nekako predsodke, katerih ujetniki smo, presegali. Naj ob tem nekje poudarim tudi to, da je precej drugače se boriti proti predsodkom v znanosti kot v politiki, ekonomiji ali kje drugod. Zakaj? Ker v sami znanosti naletimo namreč v osnovi že na prepričanje, da ne gre za predsodke, ampak za neke znanstvene teorije, ki jih je razvila znanost in ki vzpostavljajo razliko med diskriminacijo ter s tem omogočajo določen tip vladavine. Povedano drugače, v tem smislu, a ne, je znanost bila vodilna sila pri diskriminatornem spolnem razlikovanju in pri socialnih vlogah, in to je tako v preteklosti in to je prisotno še danes. Ker je znanost sama po sebi visoko hierarhična struktura, naj gre za univerze ali inštitute, a ne, takšni sistemi nekje so tisti, ki pomagajo vzpostavljati neko neenakost spolov, podrejen položaj žensk, recimo v našem primeru. In to je torej tisto področje, ki nekje je področje, kjer se oblikujejo antagonizmi med spoli, recimo ne, v sodobni slovenski znanosti. To pomeni, da so znanja in veščine žensk, ne, zelo slabo izkoriščene. In v tem kontekstu potrebujemo predvsem prevetriti nove, recimo, ciljno usmerjene politike in spodbude, zato da se uveljavlja, da se to uveljavljanje pogojev za enakost med spoloma v znanstvenem delu nekje gre v korak s časom in da se iz zgolj področja enakopravnosti prelevi v področje enakovredne pripoznanosti. V tem smislu, da dejansko ne razumemo vprašanja enakosti, enakih možnosti zgolj kot nek marš skozi institucije, kjer vsaka institucija nekje sprejme nek akt, ki ji narekuje ali ki jo zavezuje
k tej usmeritvi, v resnici pa v realnem, vsakodnevnem, praktičnem, znanstvenem, visokošolskem življenju tega ne implementira. Se pravi, ta korak iz teorije v prakso je nujno potreben. Jaz bi se na tej točki zaustavila in vse še enkrat toplo povabila, da obiščete stran Komisije za enake možnosti pri Ministrstvu za visoko, pri MIZŠ-ju, kajti vsako leto pripravimo najmanj dve konferenci, dva posveta, kjer nagovarjamo trenutna, aktualna, žgoča vprašanja in odpiramo prostore misli in glasov. Najlepša hvala za možnost in še enkrat se iskreno zahvaljujem vsem mojim predhodnim govornicam in govorcem, ki ste izjemno z današnjim dogodkom počastili pravzaprav spomin na tako imenovane njene zgodbe. Hvala. Ja, najlepša hvala, tudi jaz se zahvaljujem. Jaz mislim, da smo mi kar že zelo bili pridni, in da lahko počasi zaključimo in lahko zaključimo z neko mislijo. Namreč bodoča ameriška podpredsednica je dejala, sem prva, a gotovo ne zadnja. Na vseh katedrah, kjer so delovale naše docentke, imamo vrsto naslednic. Kolegica Andreja, kolegica Mojca sta te stvari zelo natančno celo prešteli. Skratka, to so naslednice, ki zvesto ohranjajo vrednote naših pionirk, prvih docentk. Jaz se vsem zahvaljujem za pozornost. Imeli smo izjemno pozornost. Na začetku nas je bilo 80, zdaj nas je samo še 40, ampak po dveh urah je to tudi uspeh. Hvala lepa vsem in mislim, da bomo s tem še nadaljevali, ker zdaj smo prišli samo do prvih 21 docentk, saj na Filozofski fakulteti in imamo seveda še veliko teh prvih docent na posameznih področjih, ki so se začeli uveljavljati v 90-ih letih. Hvala lepa.